Letno barvam prva liga Telemach je postregla tudi z večnim derbijem med Mariborom in Olimpijo. Za nekaj momentov že malce razdelila prvo mesto od ostalih, ampak v nedeljskem večeru, sinočnem večeru, se je zadeva spet malce zlepila skupaj, kar pomeni, da Mariborčani še niso povsem na varnem, kar se naslova državnega prvaka tiče. Je pa res, da se zdi, da imamo zdaj v Sloveniji dvoboj. Ampak več o tem seveda v nadaljevanju oddaje. Čaka nas ponovno veliko igrivosti, iskrivosti, iskrenosti in številni krasni gosti den. Seveda, dva imamo, kot ste že vajeni, tudi v studiu. Bom rekel, že kar naša stara znanca. Gostili smo jo že v našem studiu pod prečko. Govorim seveda o najboljšem strelcu v zgodovini slovenske nogometne reprezentance, Zlatku Zahoviću in pa kapetanu Olimpije, Timiju Maksu Elšniku. Govorili bomo danes, Miha, tudi o ženskem nogometu, se dotaknili kvalifikacijskih tekem naših deklet v kvalifikacijah za svetovno prvenstvo, Dominika Čonč. Po z nami jasno do potankosti analizirali minuli krog državnega prvenstva, se res podrobno posvetili derbiju med Mariborom in Olimpijo. Danes bo z nami tudi analitik naše slovenske reprezentance Dejan Kopasič, ki je podrobno analiziral vse skupaj in videli bomo, kako sta v taktičnem smislu delovala Maribor in Olimpija. Jasno, vse skupaj povezano tudi s pogovorom v našem studiu. Tudi ostale rubrike so seveda tu, naj gol tedna, pa naj izjava, nepogrešljivi sodniški pogled z Darkom Čeferinom in pa fantasy kotiček z Jako Kozmeljem. Drži. Dobrodošlica vsem skupaj, tudi nocoj v oddaji Pod prečko. Gremo kar na najna dva osrednja gosta tega omizja, tule v oddaji Pod prečko. In z velikim veseljem pravzaprav pozdravljamo oba. Timi Maks Elšnik, akter zadnjega derbija med Mariborom in Olimpijo. Pozdravljen. Ja, dobro večer. Hvala za ponovno vabilo. Vedno mi je veselje se odzvati. Sploh pa, ko sem slišal, da bo zraven tak imenitni gost, nisem mogel zavrniti povabila. In pa ti mi je že omenil eminenten gost Zlatko Zahović, ki vselej komentira derbije na Sportklubu za oddajo Pod prečko. Zlatko, pozdravljam. Dobro večer. Dobro večer tudi vam. Dobro, še enkrat hvala obema, da sta se odzvala. Zlatko, vi ste bili v nekih drugih športih tudi v zadnjih dneh, včeraj na sončku, vendar hkrati tudi na snegu. Slišim, da imate za seboj v tej sezoni že veliko smučarskih dni. Koliko ste prešteli? Ja, bi rekel, več kot Tina Maze v najboljših časih. Več kot Tina Maze v najboljših časih. Torej, vam zmaga v skupnem seštevku svetovnega pokala ne more biti. To ne, ampak v podeležbi pa ja. Dobro, malce za šalo na začetku, prav gotovo pa ni do šale našemu smučarskemu asu Boštjanu Klinetu in tudi tu, Zlatko, kolikor vem, ste želeli nekaj dodati. Ja, da mu želimo čim prejšnje okrevanje, kajti s Boštjanom tu pa tam odigrava kakšen tenis, je velik vrhunski športnik in v takih trenutkih rabi vso podporo vso javnosti in tudi seveda ob tem preložiti moje in čim prejšnje okrevanje. Seveda Boštjanu, Miha, tudi midva in celotna ekipa oddaje Pod prečko želi čim prejšnje okrevanje, da bi tako dobro okreval, kot je naš gost Timi Maks Elšnik, ki je bil ob zadnjem gostovanju tu pri nas v studiju še z bergljami. Ne? Zdaj pa je verjetno precej bolj prijetno, kaj ne, Timi? Ja, zdaj je malo lažje se skupaj. Res, hvala Bogu, je sama rehabilitacija šla po planu in sem že nazaj na zelenicah in sem zelo vesel. Malce manj pa verjetno vesel zaradi rezultata. Predvsem nas zanima, zdaj dve noči so že za vami, koliko ste sanjali tisti vaš strel, ki je končal v vratnici, ne v mariborski mreži? Ma, parkrat se mi je sigurno zavrtel film, ampak mislim, da ni bila tista edina situacija. Imeli smo že predtem v svojih nogah mogoče situacije, da rešimo tekmo, pa nažalost ni se išlo po naših željah. Zdaj po parih dneh je že glava mirna, pa moramo strmeti naprej. Zlatko, kje ste vi spremljali derbi? S prijatelji. S prijatelji. Pa je bil, Zlatko, to tisti pravi derbi, kot smo jih tudi vajeni iz preteklosti, Ljudski vrt razprodan, razen dela, ki je bil zaprt za javnost, je bilo čutiti tisto pravo znemirjenje pred tekmo? Pravi derbi, vrhunski derbi, kaj je najpomembne za srečnim zaključkom. Aha, z vašega zornega kota. Tako. Nekaj smo še pozabila, Miha, povedati,
da imamo na video povezavi tudi kapetana Maribora, Martina Milca, in slišali bomo seveda tudi njegove odzive. Upam, da je v teh trenutkih že z nami, da nas vidi in da nas tudi sliši. Slišali smo sicer že odziv kapetana Olimpije, kakšen pa je odziv kapetana Maribora na tej tekmi v večnem derbiju, bomo slišali, upam, da prav kmalu. Martin, se slišimo? Ja, tudi vidimo se. Se slišimo. Lep pozdrav. Kako ste proslavili v Mariboru to zmago? Kar dolgo ste čakali na popoln uspeh proti Olimpiji? Ja, res je. Tako sem že po tekmi dejal, oziroma smo vsi dejali. Bili smo res presrečni. Tako smo rekli, prišla je zmaga v pravem trenutku. In normalno, proslavili smo na pravi način, bom temu rekel, pred čudovito publiko, pred čudovito kuliso. In ja, ampak danes je že vse pozabljeno, v petek nas čaka nova tekma in gremo po nove točke. Martin, sedite na domačem fotelju ali ste si prinesli tistega kot ob zaključku prvega polčasa, sedeš iz tribune Ljudskega vrta? Imam tudi sedež iz tribune Ljudskega vrta doma, ampak ne je ravno tega. Ja, sem doma, ampak na enem drugem stolu. Čakajte, Martin, tisti stol ste si odnesli domov? Ker to je legendarni stol. Ne, se pravim, imam enega drugega doma. Aha. Iz stadiona tudi, ampak ni to ta. Ni to. A, to ni ta. Kako pa je bilo sedeti na njem in spremljati vse skupaj? Pa tako sem že med samo tekmo dejal, mislim, oziroma po tekmi, tako sem dejal, pač ravno se je bližal polčas in noge so bile malo utrujene. Prijetno se je bilo malo spočiti, kaj ne rečem. Ja, ena spontana reakcija ob dogodkih, ki sicer ja, zaznamujejo derbi, ampak želimo vsi seveda, da bi jih čim manjkrat ali pa pravzaprav nič, ne samo pri nas, tudi drugot, ampak včasih rečemo folklora. Kaj je bilo, Zlatko, tistega pozitivnega v vsej folklori? Zakaj se je ta derbi tako pričakoval, glede na to, da je Maribor v zadnjih letih imel zelo negativno bilanco proti Olimpiji, zlasti doma? Kaj je bilo v zraku? Kje se je zgodba obrnila, glede na prejšnji derbi v Ljubljani? Ja, naslov, ne? Se pravi, smo pred koncem prvenstva. Ve se, da v slovenskem prostoru moraš narediti domačo nalogo in to je, da si prvak, da bilo kaj lahko več pričakuješ od Evrope. In normalno je, da ljudje to čutijo. Mislim, da Maribor igra odlično. In vidi se, da je Maribor se ogromno naučil od tistega poraza z Ljubljane. In mislim, da je to trener tokrat naredil vse, tako kot je treba. In zame je dobil diplomo oziroma potrdilo na diplom. Zlatko, trenerju se bomo še vrnili, ampak predvsem me zanima, ko sem bral sobotni intervju z vami v ekipi, ste praktično večino stvari pravilno napovedali. Malce pa sem pogledal, ko ste suvereno dejali, da je za vas Maribor favorit. Zdaj, glede na zadnje obračune Olimpije in Maribora, temu morda ni bilo tako. Po čem ste Maribor postavili v to vlogo favorita? Zaradi tega, ker ne gledamo mnogo med, pravom gledati kot neko dosko, ampak kot široko. Derbi v svojem življenju sem igral ogromno derbi, tako na igrišču kot zunaj igrišča. In nepotrebno je gledati samo eno obdobje. Ne? Ampak zgodovina pove vse. Enostavno, derbi je mariborski. Maribor ima skoraj več kot duplo zmag kot Olimpija. Enostavno, Mariboru znajo ali pa znamo igrati derbije in to je bilo samo vprašanje časa. So kakšne obdobje, v katerih rezultatsko nisi najbolj uspešen, vendar zgodovina govori svoje. Ampak tudi Ljubljančani so, Miha, derbi dočekali polni optimizma, verjetno bo Timi to potrdil. Dobili ste novega trenerja, premagali ste visoko Radomlje, nekako z dobrimi občutki ste krenili v ta derbi. Pa ja, šli smo dokaj sproščeno v Maribor. Imamo tudi, mislim, imeli smo to neko serijo za sabo, tako da smo lahko potihem bili samozavestni. Dobili smo neko dodatno energijo z novim trenerjem in potrdilo proti Radomljam, da gremo v neko pravo smer. In nismo imeli praktično ničesar izgubiti, lahko smo šli odprto po vse tri točke in bili smo napadalni, na koncu pa se nam žal ni išlo.
Timi igra derbije v dresu zeleno-bele barve, kapetan tudi Olimpije. Zlatko, je bila kdaj opcija? Prej smo čisto na hitro spredaj pred studijom govorili, da bi Timi bil član Maribora in vijoličaste zasedbe. Takrat je Maribor imel res veliko kakovosti, ko je Timi nekako vstopal na ta pota. Ja, je bila možnost oziroma bi bil ponujen v tistem času, ampak v tistem času si ti imel ekipo Lige prvakov in je zelo težko. Zelo težko je bilo pripeljati fanta v tistem času, ki je definitivno zelo, zelo talentiran, zelo dober, ampak je še mlad in takrat je rabil čas, da nekako pride in pokaže vse svoje znanje. Žal, tistem trenutku to ni bilo mogoče, ampak mislim, da se tudi v Olimpiji zdaj dobro počuti. Ampak se veste, kako je to v Mariboru. Mi ponavadi damo v Olimpiji igralce, da je na preizkušnjo, da bi lahko bolj prišel v Maribor. Torej, zgodba še ni mogoče popolnoma zaključena. Ampak Timi je po 4-mesečni odsotnosti odigral zdaj 2 odlični tekmi. Sam sem pričakoval, da bo morda fizično prej padel. Včasih rečemo, da bo zmanjkalo goriva, stresov, vratnico za kakšen centimeter, pa bi bila zgodba drugačna. Kako ste videli njegov doprinos sami igri? Zelo dobro, zelo dobro. Tako kot si že rekel, da po takšni poškodbi se vrne fizično tako dobro in tudi tehnično težko najti ritem tako na začetku, ampak tim ima en velik talent in talent jim vedno nekako izplavajo. Sploh v takšnih tekmah, kjer so derbi, kjer je to tehnično znanje zelo dobro došlo. Ne? Zdaj, kaj bi se zgodilo po njegovi vratnici, ne vem. Vem pa, kaj se je zgodilo, ko ni bila vratnica. Po strelu Modrinskega. Ja, Maribor je na ta način tekmo dobil. Timi, če še malce ostanemo pri teh občutkih po poškodbi, nekako smo vsi praktično pozitivno presenečeni, kako hitro ste ujeli neko res zelo solidno formo. Ponavadi se nogometaši po takšnih poškodbah vendarle malce dlje vračajo v pravo formo. Ste tudi vi presenečeni, da je tako hitro, bom rekel, vse v redu, tudi kar se igre tiče? Ma zdaj, presenečen, težko rečem. V bistvu sem vsak dan delal, tako da sem sam za sebe vedel, v kakem stanju sem. Je pa to neko potrdilo vsem, ki so v tem obdobju delali z mano, od samega zdravnika, ki je opravil operacijo, do vseh fizioterapevtov in trenerjev. In pač moram jih res izpostaviti pa pohvaliti, ker sem bil kar navdušen, no, kako so se potrudili pa to izpeljali. Moram reči, da je bilo mogoče najbolj podobno tistemu mojemu obdobju v Angliji, tako da res vsaka čast vsem in upam, da tu naprej bom samo še rastel v formi in da ne bo spet težav z samo mišico. Se je pa ravno v tem času vašega povratka marsikaj dogajalo pri Olimpiji, prišlo je do menjave trenerja, povejte nam iz prve roke, kakšen trener je Robert Prosinečki, je takšen, kot ste si ga predstavljali? Pa je, gospod Prosinečki je res legenda nogometa na našem in nasploh evropskem okolju. Je persona v slačilnici, ko neka taka figura pride, te v bistvu ono zadanemo, se zamisliš, kje vse je ta človek bil in igral. In vidi se iz prve roke, da so na sveti res na mestu, tudi ni ga strah, da te izpostavi, ko narediš napako, ker pač moramo se zavedati, da to je za naše dobre in za dobre ekipe in da hoče, da mi napredujemo. In mislim, da se njegove ideje v igri že nekoliko poznajo in verjamem, da je to nogomet, ki si ga navijači tudi v Ljubljani želijo, da držimo žogo, da si ustvarjamo priložnosti in upam, da bomo nadaljevali v tej smeri, nadgradili ekipo in da v prihodnje lahko spet ciljamo na sam vrh. Zlatko, ste zastrigli z ušesi, ko ste slišali, da prihaja Robert Prosinečki na čelo Olimpije? No, moram reči, da kot navdušenec na nogometu sem bil tudi jaz navdušen, zato ker takšnih person v slovenskem nogometu primankuje. Enostavno so to z njegovo veliko karizmo in znanjem sem pripričan, da bo dodatna vrednost celotnemu slovenskemu nogometu. Ja, je pa pogosto igral za klube, ki so bili rivali klubov, za katere ste igrali vi in v Španiji, pa če gremo v Beograd, ravno tako, ne? Tako da sta vsak na svojem bregu, zdaj še v slovenskem prostoru. Ja, očitno to je usoda, ampak ja, zdaj se ena druga vloga trenerska, ki je precej težja. Ampak Miha, ne vem, če si vedel, Zlatko ima z Robertom Prosinečkim izkušnje, seveda ne samo
iz reprezentance en proti drugemu, ampak tudi nekaj klubskih tekem je bilo celo v Jugoslovanski ligi, če se prav spomnim s Proleterjem, ste celo premagali Crveno zvezdo na Marakani. Res je, 2-1. Takrat so bili oni prvaki Evrope, seveda smo vsi mi, ki smo takrat bili občudovali tisto generacijo Crvene zvezde. Enostavno so bili res vrhunski igralci, ampak mislim, da so oni tada bili malo zamislili že, mislim, da so igrali z Drezdenom nekaj takega. In normalno, mi smo to izkoristili, čeprav mislim, da smo zelo malo šli van 16 metrovskega prostora, ampak dvakrat smo prišli. In je bilo, kot kaže, dovolj, tako kot je bilo tudi za Maribor dovolj, da je zabil en zadetek in dobil derbi. Zlatko, dejali ste o prihodu Roberta Prosinečkega in po tisti prvi tekmi, da je kratkoročno njegov pristop, ki ga je obral, lahko uspešen, da se pa sprašujete, kako bo na daljši rok. Ja, zaradi tega, ker kajdor prideš, meni zame je bilo vse, kar je on naredil logično, nogometno, profesionalno in edino možno. Seveda, zdaj si dal eno sporočilo, zdaj pa moraš dati drugo sporočilo, kaj ti problem Evrope ni vse v lepoti igre in seveda zdaj bo mora igrati tudi in predvsem na rezultat. Ne? Zdaj to sporočilo treba spremeniti v en drugih parčevljev. Ne? Zdaj, če mu bo uspelo boče, ne, pa je tu Mura, ki ni ravno lahek zalogaj. Ravno to, mogoče si lahko pogledamo še aktualno lestvico, pa bomo vse skupaj lažje uvrstili v to našo debato. Kaj je za Olimpijo pomenil ta derbi, torej priključek vendarle in ostati v boju za naslov prvaka, poraz in pa seveda to, da je Mura prišla blizu, pa je zdaj samo dve točki. In to je zdaj borba za Evropo. Zdaj neka druga zadeva, ki pa je ravno tako izjemnega pomembna prav gotovo za Olimpijo. Vemo, Olimpija ni več niti v pokalnem tekmovanju. Mura je zdaj očitno v neki zgodbi, ko je stabilizirala predvsem svoje vrste, tudi po odhodu Anteja Šimundže. Zdaj je Mura v opciji, da dejansko napade tretjo pozicijo. Jasno, moram reči, da Mura je imela ogromno tekem prvi del sezone zaradi Evrope, kar seveda troši. In seveda nekako hočeš, nočeš, pozabiš malo na prvenstvo oziroma si v enem drugem filmu zelo težko bi ta preskok iz Evrope v domače prvenstvo, ne samo pri nas, vse posod. In normalno, da nekako fokus je Evropa, igralcem, trenerjem in vsem ostalim, kajti ne igraš vsaki dan Evrope prvenstvo, na srečo igraš vsako leto. Ne? In seveda zdaj brez tega je to dosti lažje. Timi, kakšna je bila taktika pred samo tekmo? Videli smo Olimpijo, ki je ofenzivno igrala na zadetek. Vedeli ste in zavedeli ste se, da potrebujete zmago. Tudi trener Prosinečki je pred tekmo jasno dejal, da samo zmaga obdrži v tej borbi. Kako ste šli v tale dvoboj? In potem še pod vprašanje, kako potem v drugi polčas? Pa moram reči, da je tekma potekala tako, kot smo si mi zamišljali. No. Šlo je vse po planih. To, kaj smo pričakovali od Maribora, se je izkazalo za resnično. Imeli smo dosti prostora na sami sredini igrišča. Nekako skozi bilo 3-2 in je bil vedno en prost igralec. In smo lahko obračali stran, iskali tam ena na ena na krilnih pozicijah. In potem od tam individualna kvaliteta. Zaključiti akcijo z šutom ali centri šut. In to smo delali, ampak nismo bili dovolj konkretni. Nogomet se pa vemo, da se igra za gole, samo tako lahko zmagaš in na koncu nas je to stalo, da nismo uspeli doseči tega zadetka. Zdaj pri 0-0 prvi polčas ni bilo nekih dosti sprememb, razno poškodba Ratnika, za samo taktiko pa smo nekako rekli, moramo nadaljevati, moramo še vedno dominirati na sredini igrišča in dobivati te druge žoge, odbite žoge, da smo mi tisti, ki narekujemo nek tempo. Smo povedali, da bo Maribor čakal te priložnosti in se proti napadal in pa prekinitev, kjer so res močni in na koncu se je to izkazalo za resnično. In, zdaj za nazaj več nima v bistvu smisla gledati, no, bilo kaj je bilo, mislim, da je bila dobra tekma. Tudi mi, igralci, smo se dobro počutili, atmosfera je bila dobra iz obeh strani in manjka take tekme v slovenskem prostoru. No. Na terenu se to res začuti in žal, no, sam to lahko rečem žal. Ja, te tekme polne naboja, to je tisto, kar še dviguje, zares sijajno je bilo tudi vzdušje. Preden se posvetimo analizi z Dejanom Kopasičem, gremo še malce v Maribor, mariborskemu kapetanu na tej tekmi.
Martinu Milcu. Martin, kaj je po vašem mnenju odločilo ta derbi? Zdaj, ko sem malce pogledal za nazaj, vaša osebno, vaša peta sezona je že to po povratku v Maribor. Zaenkrat ste z Mariborom po tem povratku osvojili le eno državno prvenstvo. Je ta lakota, ta želja po tej kanti tudi, kot temu pravimo, jasno po domače, odločila ne nazadnje tudi ta derbi? Ja, sigurno. Dosti je tudi v naši ekipi igralcev, ki recimo še sploh niso osvojili prvenstva. Potem je tu tudi naša legenda, naš kapetan, za katerega si res želimo, da še zadnjič pred odhodom v pokoj dvigne to lovoriko in normalno igrali smo tudi za njega. Ja, na koncu pa vseeno mislim, da je odločilo to tekmo tudi nekak ta priprava na tekmo, naša taktična zamisel, res energija z tribun, energija tudi na terenu. Tudi vsi igralci, ki so prišli v igro, moramo vedeti, da so dali tisto nekaj več, da so potegnili tekmo v pravo smer, v našo smer in to je, mislim, da potem na koncu tudi odločilo to tekmo. Zdaj do konca prvenstva še 6 krogov, po eni strani veliko, po drugi spet malo. Videli smo, Olimpija se je znašla zdaj v situaciji, ko bo morala braniti, kot kaže, celo tretje mesto. Bomo videli, kako se bo razpletlo. Kaj pa Koper? Še vedno imam nekako občutek, da Koper imajo vsi nekako podzavestno, nekako ob strani, ampak kako resen tekmec je Koper za vas v boju za naslov? Jaz mislim, da je iskreno zelo resen. Vidimo, da v formi ne padajo. Mislim, da tudi ne moremo računati na neke kikse ostalih. Normalno tukaj v tem primeru mislim Kopra. Mi moramo gledati predvsem na se. No. Vseeno smo mi prvi. Imamo tudi boljši, za sedaj boljši skopiček s Koprom. In nič, gremo naprej po isti poti, ki smo jo šli do zdaj. Tekmo po tekmo, v petek nas čaka nova. Fokus je že na Radomljah in tako bomo delovali do konca sezone in mislim, da je to tudi tista prava pot, da se lovorika vrne v Maribor. Martin, vaše zamenjave oziroma igralci s klopi so prinesli določeno energijo na igrišče. Na drugi strani pri Olimpiji morda ne toliko. Sami ste celo drzno dejali po tekmi, ne, da z Aljoša Matkom nista spregovorila nobene besede, pa čeprav igra na vaši strani. Ste jih tako dobro preučili, da ste jih anulirali praktično na vseh pozicijah, vsaj kar se tiče teh igralcev, ki so s klopi prihajali v igro? Ma ja, mislim, tako z vsako ekipo igraš v prvenstvo 4-krat in poznaš skoraj že do potankosti vsakega posameznika. Je pa res, da v vsaki ekipi, normalno tudi pri Olimpiji, imajo odlične posameznike v napadu z res ogromno kvalitete in normalno, mora se pripraviti tudi na njih. Ja, Matko na moji strani v tem primeru ni bil dolgo, je odšel kar hitro na levo stran, ampak ja, pripravili smo se na njega isto kot na ostale. Mislim, da jih tudi dobro kontrolirali in na koncu pač je pa res, ko imaš enkrat v ekipi ognjena, je potem vse lažje, ne? Martin, ostanite še v naši družbi. Zdaj se bomo posvetili tisti analizi, ki sem jo prej omenjal z Dejanom Kopasičem. Zanimivo bo potem primerjati to, kar bomo zdaj videli v analizi, s tistim, kar so vam igralcem povedali trenerji oziroma sta povedala trenerja ene in druge ekipe. Pa se zdaj selimo na drugo stran našega studia, kjer seveda že pozdravljam, kot sem dejal, Dejana Kopasiča, analitika slovenske reprezentance. Upam, da bomo kmalu dobili tudi sliko, nekaj malega tehničnih težav še je. Ne, mislim, da moramo samo za trenutek prepustiti režiji svoje delo. Tole kamero moramo prepustiti režiji in potem bomo kmalu imeli tudi sliko. To je novost, Miha Nocoli, v naši oddaji. Tudi te stvari zdaj vključujemo, torej nekako detaljnejša, podrobnejša analiza. Dobro, derbi to zasluži. Ja, Dejan je z nami. Dejan, kar nekaj je bilo za analizirati, za pogledati, kot verjamem, da na vsaki tekmi. Kje začnemo? Verjetno začnemo pri Olimpiji, če sem si prav zapisal.
In začeli bomo v obrambi. Ja, lep večer še z moje strani. Tako kot si že napovedal, v principu pogledali si bomo prvo funkcioniranje Olimpije, pa potem funkcioniranje Maribora na tekmi oziroma na derbiju. Pa bi zdaj kar prosil za video. Se pravi, Olimpija je v principu stala v tej nek, tako imenovani srednji coni, kot vidimo na tem posnetku. Se pravi, individualno so vezisti Olimpije pokrivali zadnje dva vezna Maribora in pa nekako poskušali so usmerjati napad Maribora na eno ali na drugo stran. Zdaj, funkcioniranje Olimpije je bilo samo, omenjam, da je to samo na tem derbiju. Jaz si nisem gledal pred tem, ampak sem analiziral samo na derbiju in oni so na tej tekmi tako funkcionirali. Še en podoben posnetek, spet individualna markacija zadnjih veznih Maribora in pa pomikanje po žogi, usmerjanje na stran. Na ta način se v principu vzame ena polovica na sprotniku in seveda laže potem imaš cilj, kje boš to žogo imel. Na ta način je Olimpija funkcionirala večino tekme, občasno so se pa potem tudi postavili višje. Tukaj vidimo posnetek visokega pritiska. Zdaj, kaj je pri temu opazno? Ta pritisk v principu ni pretirano agresiven, ni pretirano, bi rekel, tudi kvaliteten. Niti se ni pogosto Olimpija odločala za ta način branjenja. Kako so funkcionirali v temu? V tem visokem pritisku s tremi napadalci in pa ponovadi eden ali dva vezista, ki so podobno kot v srednji coni v bistvu individualno markirala zadnje dva vezna igralca Maribora. To je, kar se tiče v principu faze branjenja. Bomo morda kasneje, ko vidimo vse faze igre, poprosili še za komentar naših gostov, pa gremo, predlagam, da gremo naprej na to tranzicijo igre v napadu, zdaj tako, Olimpije ja, po odvzeti žogi. Po v bistvu fazi branja seveda sledi, kaj se je dogajalo v momentu odvzete žoge. Zdaj večino proti napadov je Olimpija izvajala preko Zilkića. Zdaj, a je to nekak njihov način igre, a je to bila želja Prosinečkega ali njegovega seveda strokovnega vodstva na tej tekmi, ali je to bil pač slučaj te tekme, slučaj situacije, v kateri se je zgodila, pač jaz osebno ne vem oziroma mi ne vemo, ampak v vsakem primeru njihova tranzicija je na tej tekmi v glavnem potekala preko njega in dvakrat ali trikrat so prišli v zelo, zelo zanimive situacije. Timi, je bil to torej dogovor, da grejo proti napadi preko Zilkića? Ne, to je pač splet okoliščin. Mislim, da smo videli tam pil v klizi, prestreže žogo in se pač žoga odbije do Zilkića. On pa je tak tip igralca, ki zna povesti žogo v napadalno tretjino in to je pač splet okoliščin. Če bi se na drugi strani odvzela žoga, bi isto Aldair verjetno potegnil, če bi imel prostor ali pa bilo kjeri drugi igralec, ki bi jo pač dobil v noge. V obrambi pa verjetno... V obrambi pa ja, je absolutno pravilno. Zdaj v tej formaciji 4-3-3 in Maribor z dvema zadnjima veznima smo jaz pa Kvesić v bistvu bila ena na ena proti njihovim in jim probali tako onemogočiti nek razvoj igre. Predvsem Makumbu, mislim, da vsi vemo, da je zelo kakovosten igralec na žogi in če stoji zraven njega, ne pride do žoge, pustiš nasprotniku, da njihovi štoperi probajo delati ta iznos in vsaj mi smo tako ocenili, da so tako manj nevarni. Potem so probavali s temi dolgimi žogami na enega od napadalcev in z odlaganjem in mislim, da smo to dost dobro pokrili in tako, kot sem rekel prej, dobivali te druge žoge in probali mi narekovati ritem. Zlatko, da ne bomo šli predalec, ste vi kaj opazili tukaj, kar bi bilo vredno tudi komentarja? Pa dobro, jasno je, da Olimpija ni pustila, zdaj upam, da bom pravilno rekel Makambu, nekako Makambu, ja, da on vodi to igro. Ne? In tu je Maribor imel težave, priskokoval igro, kar je edino možno in logično, enostavno, ampak na koncu je Maribor naredil tisto, kar mora, zmagati tekmo. Način, kako in kaj ni potrebno. Nije je brezpredmeten. Enostavno, ko smo gledali tekmo v Ljubljani, je bila podobna tekma. Ne? Ampak obratno. Ne? In Olimpija naredila, kar je morala. Tokrat je Maribor naredil, kar je moral s tem, da je Maribor takrat bil prvi in zdaj pa je tudi prvi.
razlika. Da, zdaj pogledamo še, kako je Olimpija recimo temu kontinuirano napadala. Nekako Dejan, videti je bilo v bistvu nekje sredi drugega polčasa, da je Olimpija šla tudi v nekakšen zavestni riziko, da je zaigrala napadalne. Točno tako. Tukaj vidimo situacijo iz prvega polčasa, v principu od vratarja, kadar je Maribor se postavil visoko, niso igrali, ampak se odločali na dolgo žogo na Prtajna, ki je bil nekak ta target oziroma cilj, na katerega so šle te dolge žoge od vratarja. In kot sem rekel, tukaj v prvem polčasu je bilo zelo malo rizičnih tako imenovanih build-upov od vratarja. Kasneje se je to sicer spremenilo in tukaj zdaj vidimo tudi še začetek drugega polčasa, spet rahel pritisk Maribora in relativno hitra odločitev za dolgo podajo na Prtajna, ki je, tako kot sem že omenil, potem te žoge zadržal, odložil in seveda tu naprej so potem oni nadaljevali po globini. Zdaj, tako kot sem rekel, splošni občutek je, da je Olimpija več igrala, ampak v principu vidimo, da kadar je Maribor stal visoko, do nekje 70. minute temu ni bilo tako. Še ena zelo pomembna zadeva, vratar Banič, ki ima dobro, tako kot radi rečemo, nogo, a ne, veliko koristi te pol diagonale na levo ali na desno stran. Tukaj je en primer tega. Tudi predtem v prvenstvu sem že to opazil in seveda to je ena odrešitev, kako se lahko visoki pritisk nasprotnika izniči oziroma izigra. V naslednji situaciji, to je pa že potem situacija iz drugega polčasa, tukaj pa vidimo, kako se je Olimpija postavila v tako imenovani rizični build-up in kljub temu, da je Maribor stal relativno visoko, so oni seveda šli skozi igro oziroma skozi neko nadigravanje ven iz tega pritiska in seveda potem nadaljevali proti golu Maribora. Teh situacij, tako kot sem rekel, v prvem polčasu ni bilo oziroma jih je bilo zelo malo, v drugem polčasu posebej pa po zadetku v principu so pa samo še na ta način funkcionirali. Zlatko, vi želite nekaj dodati tu pri tej igri Olimpije v napadu? Ja, ne, pri tem zakaj Olimpija šla ven. Ne? Manjka ta dva igralca glede na Olimpijo. Ne? Maribor dela pri tist tremi, Olimpija s petimi. Dva sta manjkala, ne? Se pravi, tako da Timi pa Kvesič. Jaz sta dela zgore pri tist manjka. Ne? Logično, da Olimpija lahko to odigrala. Ne? Timi, bi vi tu kaj dodali? Timi je zacepetal malce tam. Ja. Pazil sem, da niste imeli nobenega ponujenega soigralca, pa vas je malce ziriziralo. Ja, pa mogoče v tem primeru ta pritisk Maribora, ko smo izigrali, je že bilo v 70 minuti, tudi njihove noge niso več bile toliko sveže. In potem se pač zamuja in je nekako lažje odigrati. To pa je to. Poglejmo zdaj, kako je Maribor oziroma Olimpija delovala po izgubljeni žogi. Predtem si bomo še pogledali organizacijo. Se pravi, ko je Maribor stal v neki formaciji, Olimpija je funkcionirala v organizaciji zelo, bi rekel, temu sistemsko. Oni so funkcionirali v sistemu v fazi napada 4-2-3-1, ker sta se dva zadnja vezna spuščala in pa z zelo široko postavitvijo sprednje trojke. In seveda skozi te, bi rekel, klasične postavitve znotraj sistema so oni poskušali funkcionirati oziroma organizirati napade. Edina opazna razlika oziroma organizacija je bila, da se je Kvesič v prvem polčasu spuščal na stran in na ta način seveda se pridobi ekipa na temu, da imajo atipične cone odkrite. A ne? In tukaj vidimo, Maribor je to reševal s tem, da je Makambu hodil ven iz te formacije v vezni liniji in nekako preprečeval Kvesiču, da bi šel proti globini. Ta rešitev za veznima, ne, ki hodi iz formacije, je v principu bolj rizična v igri Maribora. Ponavadi to rešuje napadalec, ki se spusti na tega veznega, ampak tako kot sem že omenil, Klem Makambu hodil ven in Olimpija Kle bi seveda lahko bolj izkoriščala ta med prostor, ki se je pojavljal. Ampak pač to je bilo v drugem polčasu, pa potem niti tega ni bilo več, ker očitno ali je Olimpija ugotovila, da jim to nič ne prinaša, ali pa enostavno pač so se igralci bolj držali v svojih pozicij. Zlatko, na ta način Mudrinski lahko ostane malce bolj svež in potem lahko tudi te malenkosti, ki na koncu to niso, odločijo tekmo. Res je, vendar njegove karakteristike so takšne, da enostavno oddela tekmo, povleče ekipo, povleče publiko, nosi dva igralca na sebi, enostavno ima neverjetno zmagovalno mentaliteto. Že kadar on da gol, drugače slavijo od ostalih.
Že potem vidiš to zmagovalno mentaliteto. Enostavno, res smo, lahko uživamo, da je Maribor. Dobro, je prvi strelec lige, zdaj, ko ima težave Barišić, se še posebej se zdi, da mu bo redko kdo resne pretil v boju za najboljšega strelca lige, ampak tudi sicer pravite, da vam je zelo všeč, v čem je recimo Mudrinski tako zelo poseben? Jaz bi rekel, on spada točno v Maribor, v mesto Maribor, v kulturo Maribor, spada v Maribor. In potem ekipa, publika čutijo in enostavno je to to. Včasih nekdo igra nekje, pa nekje druge ne more igrati. Ne samo zaradi kvalitete, enostavno ta mentaliteta, ta borbena, fajterska, ta, ki verjameš sebe, to je Maribor. Ampak ti mi verjetno se mu tudi vi ne bi odrekli v Olimpiji, kaj ne? Pa mislim, da napadalec takega kova bi v vsaki ekipi znal veliko doprinesti. Ponarekovaj, on je ta nek killer, ki res te situacije zna izkoristiti. Ob pravem trenutku je na pravem mestu. Tudi lahki gol, čeprav ben gol ni lahek. On je tam in pospravi. Veliko krat v tej sezoni je že rešil Maribor in vsak bi ga bil vesel v ekipi. Ja, nekako večina se strinja, da je nek jeziček na tehnici trenutno v boju za to prvo mesto. Zlatko, bodo imeli v Maribor dovolj tehnih argumentov, da ga zadržijo po sezoni? Ker vemo, da ni član Maribora, kot še nekateri drugi. Maribor, no, kar nekaj teh težav, koliko jaz vidim. Zdaj, ne vem, če dobro vem strani, pač koliko spremljam. Se pravi, Alvir, mislim, pa Ivanović in Mudrinski, vsi trije posoji. Zdaj, vi morate vedeti nekaj, ne, NK Maribor bo prvak, s tem ne dobiš nič. Takrat še samo po sebi, takrat še začnejo problemi. In moraš investirati. Ja, moraš investirati v ekipo. Ali zdaj to lahko v tem trenutku ali ne, se pravi sklopa v igravce, ki so dodatna vrednost in vsi trije so dodatna vrednost. In potem v Evropi se ti zgodi kakšni irci ali kaj takšnega, kar se ti vedno zmeraj lahko zgodi, imaš težave celo leto. In tukaj bo težava oziroma bo zanimivo videti, kako se bo vodstvo kluba odločilo. Zlatko, kakšen bi bil vaš nasvet? Liga prvako. Enostavno. Preprosto. No in poglejmo, kako enostavno ali zapleteno je Olimpija funkcionirala po izgubljeni žogi. Smo zdaj da zaključki. Gremo naprej. Čeprav Olimpija je imela ene par zelo izrazitih ozorcev v zaključku, oziroma trenutek, ko se spremeni ritem napada. Klej vidimo, nekako žoga kroži in potem prije nek trenutek, kjer se spremeni ritem napada. V tem primeru tudi naš današnji gost, se pravi Timi Eršnik v medprostoru in seveda od tu potem konkretno zaključek, lahko bi seveda tudi bila drugačna situacija, kot je kle, se pravi spet Timi kot na tej poziciji desetke, kot radi rečemo, se pravi na pol špici in spet od tu sprememba ritma napada in konkretno v neko konkretno stvar, se pravi, da se napreduje v boks. Druga stvar, ki se je pojavljala, je ta tako imenovana pozicija targetmana, spet podobno kot v začetku, Prtajn je bil tist target, tist cilj, na katerega so te žoge šle in potem od tu je potem on odlagal ali na stran, ali pa seveda, če je bila možnost tudi nekako bolj po vertikali proti golu. In to je sigurno en vzorec, ki se je ponavljal skozi celotno tekmo. Še en video si bomo pogledali. Spet zelo podobna zadeva. To se je dogajalo tudi s podajami po tleh. Spet imamo neko dolgo podajo na njega, ki potem pač poskuša to žogo odložiti in nekako razigrava, da se lahko potem nadaljuje proti samim vratom. Še dve zadevi, ki sta bile, ena je, obe je v bistvu Timi že izpostavil v uvodu, se pravi, ena je bila Zilkić na levi strani kot igralec, ki ima neko prosto vlogo, kot igralec, ki lahko z neko svojo kreacijo, z neko svojo imaginacijo naredi višek oziroma najde kako atipično in pa Aldair na desni strani spet. Videli smo ga v začetku posnetka na krilu in seveda potem se pojavi v medprostoru in od tu zopet oni napredujejo proti globini. To ponavadi niso zadeve, ki so uigrane strani trenerja, ampak gre dost za individualno kreacijo igralcev. Zelo pogosta zadeva pri Olimpiji je bila ta, se pravi te predložki iz pol distance, tega je bilo ogromno, predvsem v drugem polčasu. Zdaj je to bila taktična odločitev trenerja oziroma vodstva, seveda jaz ne vem, ampak v vsakem primeru to se dogaja skozi celotno tekmo, še posebej pa v drugem polčasu.
Zanima me, Martin je verjetno še z nami. Martin, vas je ob vsem tem, kar zdaj gledamo z taktične plati, Olimpija kakorkoli mora biti presenetila? Ne, jaz mislim, da ne. V teh kontinuiranih napadih, ki smo videli od Olimpije, razen tistega strela Timija in mislim, da tistega njegovega predložka v prvem polčasu, ko smo mi nekako stali za žogo, se praktično niso ustvarili nič drugega. Mislim, da vse neke pol priložnosti, ki so jih imeli, so bile iz nekih naših tehničnih napak, ki smo jih storili, ko so prehajali pač v te kontranapade in na koncu Dejan naredil dobro analizo, ampak tako je rekel gospod direktor, rezultat je tukaj in to je tisto, kar je ne bo pomembno. Ja, jasno. Dejan, lahko nadaljujemo? Ja, seveda. Smo v reakciji po izgubljeni žogi? Tako, ja. To, Dejan, kar se čakal. Če smo bili prej v fazi napada, zdaj imamo, kako je Olimpija funkcionirala, ko se je ta žoga izgubila. Vidimo relativno veliko igralcev okoli te izgubljene žoge in Olimpija je tle nakazala znake tega protipritiska, kot radi rečemo. Se pravi, nekako so poskušali to žogo osvojiti takoj, ko so izgubili nazaj, ampak je tle treba priznati, da je Maribor bil v tem momentu, se pravi, osvojene žoge zelo dober in načeloma ta protipritisk jim ni ustvarjal nobenega problema. Se pravi, spet izgubljena žoga, takoj reakcija Olimpije, da bi se ta žoga na izgubljeni poziciji vzela, ampak z enostavno igro, z enostavnimi rešitvami je Maribor hodil ven iz tega proti pritiska in celo dvakrat, trikrat prišel v neke situacije, se pravi, zdaj, če bi šli klep po vertikali, bi to lahko bilo zelo nevarno. Tako da Olimpija je nakazala neke, dajmo reči, moderne trende, ki so, ampak ni pa bilo nekega konkretnega efekta v tem momentu. Zdaj seveda sestavni del, da ne rečem celo eden pomembnejših, včasih tudi odloči tekmo, velikokrat so tudi prekinitve, kako je bilo s tem pri Olimpiji. Ja, kot bomo videli čisto na koncu analize, je to nekako odločil tekmo, ampak v vsakem primeru, če si pogledamo par rešitev, ki jih je Olimpija imela, se pravi, tukaj imamo Zilkiča, ki se izleče iz gola ven in se odpre ta pozicija. Zdaj, če so oni šli to igravati, seveda to je zdaj moje mnenje, ne vem, zakaj potem to niso izkoristili, ker to se velikokrat pojavlja, ampak po tej povratni žogi v principu je šel čist klasični predložek v boks Maribora. Druga zadeva, ki je bila očitno uigrana ali pa je bila moment kreacije teh dveh igralcev, se pravi izvajalca in pa Zilkiča. Zilkič se je odprl široko in na ta način se v bistvu ti približaš nasprotnikovim vratom in seveda si lahko bolj nevaren s takim predložkom. In pa še prekinitev, kjer je Olimpija zadela, sicer klasičen predložek, rotacija proti golu in pa moment, kjer se je igralec Olimpije dotaknil žogo in so zadeli gol, ampak kot smo kasneje videli, seveda upravičeno razveljavljen zaradi ofsajda. Ja. Ti mi kaj dodati, predvsem tu pri prekinitvah, tam je bilo res videti, ko je Zilkič stekel po podaji iz kota, da se je pojavljalo precej prostora ob bližnji vratnici. Je kdo pozabil steči proti bližnji vratnici ali kako je bilo s tem? Zdaj, najbolj da vse povem. Cela liga je vedela vse. Ne, mislim, tam nakratko odigravamo. Cilj je nekako izvleči njihove igralca ali dva ven z kazenskega prostora. Potem pa sledi pač dokaj normalno utekavanje v 16 metrov in bolj predložek na drugo stativo, kot pa na prvo. No, tako da nismo zasrali pod nas. Zlatko, te analize so v nogometnem svetu, v še bolj razvitih nogometnih državah, nekaj vsakdanjega. Za marsikoga je tu zdaj morda malce čudno, za vas prav gotovo, ne? Je pozdrav. Ker smo tega mi vajeni v slovenskem prostoru, je pozdrav. Tako da ja, res pa nas, ker je ta stroka oziroma taktična kultura, obveze so zelo na nizki ravni. In igralci, in to že od mlajših kategorijah, se pravi, že gremo potem od kadetov in mladincev. Torej imamo tu velike rezerve. Velike rezerve, pozabijo. Zdaj smo že tekmo gubili, ker je pozabil iti na skok, defenzivni skok. Ki je defenzivni skok, se pravi, to rabiš kakšne pol minute, minuto, da se izvede, ne? Pozabi. In tu ima, zato pravim, stroka naša, wow. To se lahko v tujini zgodi enkrat in nikoli več.
Zlatko, videli smo Timija, kako je bil med prostori. To smo se kar naposlušali, moram reči, v času, ko ste bili vi v Mariboru. Ves čas ste opozarjali na te med prostore, prostore med linijami. In to je bolj trener kot jaz. Ne? Ja, oba verjetno. Ne? Trener bolj. Trener, to je bilo trenerjevo delo. Moja je bila bolj motivacija, pa samozavest. Dobro, ampak Tim je tule iskal ravno te... Ja, vse te to je njegova vloga. To je njegova vloga, ti med prostori, se pravi, da potem on iz tih med prostorov lahko pride v ofenzivno fazo in razigrava igralce, se pravi, ponavadi, ali je to strel, ali je to levo, ali pa desno, in potem tam gre igralec ena na ena, se pravi, to je njegova vloga, najbolj pomembna na igrišču. Ja. Dejan, kar dobro ste razgalili Olimpijo, predlagam, da gremo zdaj na Maribor, da bomo še tam videli morda kaj takšnega, kar se na prvo oko mora biti ne vidi. Zdaj, tako kot pri Olimpiji se bomo prvo dotaknili faze branjenja, lahko rečem, da je nekako Maribor spominjal na Maribor, če lahko rečem iz Zlatkotovih časov, se pravi, nekako to je situacija, v kateri so bili najbolj pogosto, ali pa kar da rečem večino tekme v sistemu 4-4-2 v fazi branjenja, seveda govorimo, oziroma v sistemu 4-4-1-1, kot se vzame zdaj ta dva sprednja igralca, in pa seveda z njihovim diagonalnim delovanjem, se pravi na eni strani je šel više Kronaveter, na drugi strani je bil to Modrinski in nekako oni so se postavili v to formacijo. Občasno, kot bomo videli na temu videu, so se premaknili v ta takovani visoki pritisk, čeprav v principu to ne bi bil nekako klasični pritisk, ampak nekako linijsko premikanje više in pa seveda potem nekako vzpostaviti spet nazaj formacijo in kot sem že dejal, vzorcev je bilo premalo, da bi rekel, da je to njihov način funkcioniranja bil na tej tekmi. Seveda, kar zadeva faze branjenja. Tranzicija v napad, prehod v napad. Visoki pressing, oziroma... Pogledali si bomo samo še pomankljivost v fazi branjenja pri Mariboru, ki sem pač jaz... opazil na tej... To bo pa zanimivo zdaj videti. Makumbuja smo veliko že omenjali. Ja, zdaj bomo verjetno... Največji problem, ki sem ga opazil v fazi branjenja, je bilo branjenje boksa. Tukaj vidimo pozicijo na povratni podaji 16-meterskega prostora Maribora in to je bil velik problem na tej tekmi. Zdaj, seveda, če se to ponavlja več kot dvakrat na polčas ponovat, že rečemo, da je to vzorc. In tle, tega je bilo res veliko, sedaj sem spostavil samo tri videe. Spet, podobna zadeva, dva igralca popolnoma odprta na povratni poziciji. In pa tukaj imamo spet podoben posnetek, to je praktično najboljša šansa, ki je imela Olimpija, spet povratna odprta in tukaj je Kvesič prišel do čiste situacije. To so stvari, ki se ekipam zelo rade ponavljajo, a ne? In to recimo tudi mi, ko delamo analize, če je to opazno pri nasprotniku, seveda se potem, recimo zdaj, če dam konkreten primer Olimpiji, bi se to splačalo prejšnji teden trenirati na treningih. A ne? Zdaj, to sem jaz zdaj opazil na ta teden. Zdaj, a je to bilo slučajno, ker je mogoče Makambu šel previsoko na tej tekmi, mogoče imel neko individualno zahtevo, da mora spremljati njihovo krilo ali kakorkoli, ampak v vsakem primeru to je bila opazen deficit pri igri Maribora. Bomo vprašali Martina prav kmalu pred tem še Zlatko? Samo ono prejšnjo situacijo, ne? Ja, potencialno je prostor, vendar so že bili 4 igralci, to je 5 igralec in odbito žogo, kdo bo čuval avtocesto? Nisem ona prejšnja situacija. Ja, tista prva, ko je Makambu stopil bliže bočnemu nogometašu Olimpije. Ne? In zdaj tale je na 16, ne? Ja, ja. In mora biti noter. Odbita žoga avtocesta. V smislu... da bi še moral biti noter. Potencialno se strinjam, ne? Potencialno. Ja, ja, ja. Odbita žoga avtocesta. Ja, zdaj to razumem, ampak seveda zdaj načeloma se tu zahteve zelo enostavne. Eden ali dva zadnja vezna morata biti na 11 oziroma tu nekje blizu in pa kontra krilni igralec mora pridati zože. Zdaj, to je neka groba zadeva, seveda so pa situacije različne in tudi ritem napada nasprotnika je lahko različen in so situacije, kjer oni ti ne morajo v teoriji pridati na pravočasno na pozicijo. Martin, prepričan sem, da dobro spremljate zadevo. Povejte nam, je bil to natančno del načrta branjenja ali je tu vendarle kdo izskočil malce iz sistema? Ma ne, sigurno, da na te povratne žoge bi nekako morali pobirati zadnji zvezdni igralci, ampak 30 časih tudi do teh situacij. Hvala Bogu, pač Olimpija tega ni videla, ni izkoristila. Hvala Dejan za
dobro analizo in pripombo. Pravim, bomo tudi to popravili. Ne? Dobro, se tudi Maribor, kolikor vem, ima analitika Marija Milaniča in verjamem, da je tudi on verjetno, Martin, igralce malce upozoril skupaj z ostalim trenerskim kadrom na te zadeve. Tako ste omenili, tudi mi imamo odličnega analitika in mi smo pač izkoristili to, kar nam je analitik pokazal in zato smo to izmagali. Ja. V Mariboru so navanjeni se učiti o izmag, ne iz porazov. Izmag. Ampak Zlatko, z zadnjim veznim ste se pa vi pogosto ukvarjali, bom rekel. Veliko govora je bilo o tej zadnjemu veznemu. Zadnjemu veznemu, ki je? V vašem času, takrat v Mariboru. Veliko krat ste dejali, da od tu izvisi... Ja, seveda, to je centralna figura. Ja. Definitivno, ampak vi morate vedeti, da kadar ti igraš Evropo, kvalifikacije, je od zadnjih veznih karakteristike njegove so čist nekaj drugega, kar so v slovenskem prostoru. Ker ti napadaš, igraš na en gol. Zadnji vezni ponavadi, ki igraš vedno proti boljšem, pa skoraj vedno proti boljšem. Mora imeti odličen defenzivni skok, vsem več dati nasprotnega napadalca in tako dalje, če hočeš priti do uspeha. No, sve, zato imam občutek, da Makombo ni ravno karakteristika igralca, ki bi igral takrat v, bom rekel, vašem Mariboru. Maribor, pa mislim, da je z določenimi korekcijami, definitivno. Naravno, to sem želel dodati, verjetno z določenimi korekcijami, predvsem obrambi. Ja, seveda. Dejan, kje smo ostali? Se pravi, iz prehoda iz obrambe v napad. Zdaj Se pravi, ne glede na to, kje je Maribor jemal te žoge, njihova karakteristika v tranzicijah oziroma v prehodu v napad je bila zelo podobna. To so v principu dlje trajajoče kontre, če rečemo po domače oziroma proti napadi, ki trajajo, dajmo reči, tudi več kot 10 sekund, ampak skozi nekako progresivno napredujejo. Ne? Zdaj recimo ekipa, ki podobno funkcionira Atletico Madrid, kjer gre za te kontre, ki bomo zdaj spet videli po oduzeti žogi, se pravi, ni cilj direktno po vertikali iti v gol, ampak nekako dlje časa to vse skupaj traja, ponovadi tudi več podaj vključuje in seveda se tudi prihaja v te situacije nekoliko počasneje. So pa tako po statistiki v principu kot po sami efektivnosti to najboljši protinapadi. Ne? Se pravi, to so protinapadi, ki na koncu največkrat pripeljajo do situacije za zadetek oziroma, če hočete, do samega zadetka, kar bomo tudi videli v principu na koncu celotne analize. Evo, Makombo je že bil v boksu na drugi strani. A smo zdaj že pri napadu? Tako. Tako, gremo na nekakšne kontinuirane napade Maribora. Zdaj, kar se tiče faze napada, Maribor je v principu že v prvem polčasu poskušal s tem tako imenim rizičnim build-upom. Funkcionirali so zelo podobno tako v prvi tretjini kot v srednji tretjini, se pravi nekako klasično zadnja linija štirih igralcev, dva zadnja vezna v suportu tega in pa seveda kadar je bilo le možno so nekako skozi igro preko Makambuja ali preko Repasa poskušali iti v globino oziroma proti golu nasprotne ekipe. V nadaljevanju bomo videli tisto, kar je rekel že Timi, se pravi kadar je bil ta pritisk, dajmo reči, bolj kvaliteten, je pa podobno kot Olimpija na Prtajna, so se oni usedali na Modrinskega, ki je potem te žoge seveda poskušal odložiti, zadržati in pa da so nekako iz teh situacij se rešili pritiska Olimpije in pa potem tudi nadaljevali proti globini, kadar je sama situacija to omogočala. V organizaciji napada bomo videli, mislim, da gremo zdaj na funkcioniranje po izgubljenih žogi. Ne, v organizacijo. Organizacijo imamo še, ja, še par stvari imamo v napadu. Zelo podobno, kot smo prej videli v prvi tretjini, so funkcionirali v srednji tretjini. Spet pomoč dveh zadnjih veznih in pa zelo nekako sistemska postavitev 4-2-3-1 brez izrazitih rotacij, kjer je potem v nasprotnikovi polovici je bil Kronaveter kot ta polšpica in pa največkrat široka postavitev zadaj obeh krilnih. Zadaj tudi Miha, vidim, ob robu igrišča. Na modrem. Res, to ja. Ni ideja na pazu. Ne, nisem bil pozoren na to. Spet podobna situacija organizaciji, kadar je bila Olimpija v conski formaciji, se pravi štirje zadnje linije, dva zadnja vezna kot suport, zelo nekako sistemsko vzpostavljeno in pa kle je edina razlika ta, da ob Kronavetru bomo kle videli v medprostoru še Ivanovića, kar je bila nekako
druga varianta v osnovni organizaciji njihove igre v fazi napada. Ja, pogledali si bomo zdaj še sam zaključek oziroma prehod v zaključek, kjer je v principu Maribor funkcioniral zelo podobno kot Olimpija. Naslednji posnetek mislim, da bo. Se pravi, zelo podobno vlogo, kot je imel Timi pri Olimpiji, je imel Kronaveter pri Mariboru. Se pravi, nekako pozicionirati se v tem medprostoru. Potem pa od njega je ta žoga šla ali na stran, ali pa kadar je bilo možno po vertikali proti golu. Zdaj, tukaj bomo videli še posnetek, kjer se je poleg Kronavetra še žugal pojavil v medprostoru in pa občasno tudi Repas. Tudi to je bil nek način njihovega funkcioniranja na tej tekmi in pa seveda v tem primeru direktno po vertikali do zadetka. Po menjavi, se pravi, ko je Kronaveter šel ven, se ni kaj dosti spremenilo, njegovo vlogo je prevzel Alvir in zopet podobna pozicija, kjer so oni nekako prihajali do nekega spremembe ritma in da se je poskušalo iti proti golu Olimpije. Ja, to je bila priložnost Alvirja. Martin, tule ste se skoraj da opisali med asistente na tem dvoboju z asistenco proti Alvirju, če bi seveda dosegel zadetek. Ja, o tem smo govorila tudi po tekmi. Manjka mi asistenc, kaj ne rečem. Škoda, da ni zabil, ampak potem, ko pogledamo v času posnetek, tudi Modrinski mislim, da je bil popolnoma odprt, ampak po taki solo akciji, normalno, da je hotel zaključiti, zabiti gol, žoga me žal malo odskočila, ampak vseeno, lepa akcija, res škoda, da se ni končala z zadetkom. In gremo že proti koncu. Dejan, naslednja. Ja, se pravi, prehod, tukaj smo pa zdaj že v bistvu v ključnem momentu te tekme, kot smo videli, v bistvu gre za prekinitev in pa lahko spremljamo tukaj Modrinskega skozi celoten protinapad. Če se spomnete, prej sem omenil, da je imel Maribor, da so Mariborove tranzicije v bistvu dlje trajajoče, z več podajami, z več vodenja in pa da so tudi ponavadi najbolj efektivne. Še enkrat, če si pogledamo, se pravi, to v analitiki smatramo kot gol iz prekinitve. A ne, zakaj? Zato, ker je imela Olimpija kot v napadu, defenzivni skok Maribora in pa se pravi odlično funkcioniranje Maribora v momentu osvojene žoge po prekinitvi, kar je tudi lahko nek način funkcioniranja, mogoče že prej omenjeni Atletiko, tudi njihova tranzicija po prekinitvah je odlična in pa seveda tle fantastična miniatura, če lahko rečem temu tako, strani Modrinskega in pač to je bilo to, kar je pripeljalo do zmage, da ima tako reči. Hvala lepa, Dejan. Timi, ko gledam tole akcijo, se zdi, kot da je bilo kar precej situacij, ko bi se žoga lahko izbila, ampak po bitki je seveda lahko biti general, kaj ne? Ja, definitivno. Tak protinapad je treba zatreti že v kvali. Že tam na robu njihovih 16 je bila ta 50-50 situacija, v katerih pa je pač Jole res močan, dobro ga poznam. Res ima močno konstrukcijo in mu je težko vzeti žogo v takšnih duelih. Potem smo ga pa lovili 30-40 metrov in enostavno se to prej reši, prekine situacija in ni potem teh posledic, ampak tu že tega nismo storili, potem tudi tam na strani bi bočni lahko šel bolj čvrsto, spet prekinil proti napad, ampak to so zdaj ti čeji, ki se jih na koncu pojavi preveč in kaznovali so nas gol. Zlatko, zdaj, tekma je bila odločena po neki individualni kakovosti, kakorkoli obrnemo, ampak vseeno, kako pomembne so te analize za tovrstne tekme? Zelo pomembne, zelo dobrodošle. To je dodatek kvaliteti. Normalno je, da trener potem vse to pregleda, posluša in potem se odloči seveda po svoji glavi kaj in kako, kaj ti vsak trener ima neko svojo vizijo, kaj ko in kaj in zakaj in normalno, da potem on odloči, kaj želi in kaj ne želi. So pa najbolj zadovoljni zdaj v taboru zagotovo, ker sta to naslednja dva nasprotnika
tabora, če se ne motim, tako da ja. Zdaj so dobili pripravljeno vse skupaj na pladnjo. Ampak želel sem še vprašati, dobro, vsi vemo, Zlatko ima res ogromno mednarodnih izkušenj, pa nekaj jih imata tudi Martin Timi v primerjavi s tujino, zdaj ko sta v Sloveniji, koliko se temu aspektu, tej analizi posveča v Sloveniji v primerjavi s tujino? Ma, zdaj v mojem obdobju pri Olimpiji, moram reči, da zdaj pri novem trenerju dost posvečamo temu, več kot prej. Prej pa smo žal premalo v primerjavi z pač mojim obdobjem v Angliji, kjer pa je res bil velik poudarek na tem. Je pa res, da tam tudi 24 ekip v ligi in vsak vikend igra z drugim, tukaj pa se praktično že vsi med sabo poznamo. Tam pa je res treba vsako tekmo na novo spoznati nasprotnika. Teda tu je mogoče največja razlika. Ampak tako je Zlatko rekel, to je res zelo dobrodošlo. Tudi nam igralcem, to je v bistvu nek pripomoček, da nam je mogoče lažje pot do zmage. Taktika pa še nikoli ni zmagala. Videli smo, da poteza igralca na koncu lahko odloči. Je pa ta taktika namenjena, da nam olajša delo. Martin, še vaše videnje tega, dobro, že peto leto, kot sem dejal, prej ste v Sloveniji, pa vendarle imate tudi nekaj mednarodnih izkušenj. Pa v Mariboru so analize nekaj normalnega, že od leta 2010, odkar sem prvič prišel tja. Normalno, v prvi vrsti se poskuša skoncentrirati na sebe in na svojo igro, ampak mislim, da vsakega nasprotnika treba analizirati, pogledati. Vsak ima svoje pomankljivosti, svoje kakovosti in če se dobro pripraviš na njega, je valjda potem tudi dosti lažje. In tako sem rekel, Maribor je to nekaj čisto normalnega in kar mislim, da je tudi prav. Zlatko, pametno je režiser vas pokazal vmes. Nekako imam občutek, da ste tudi vi z vašim strokovnim kadrom takrat pravzaprav insistirali, da se... Na začetku mogoče po pomankanju financije se to tako, ampak smo se trudili za tega, ker prvič vidim, da tega ni. Torej, to manjka. Jaz to prvič vidim, da ni. Recimo, tim je se vidi, da prihaja z enega drugega nogometa oziroma iz Anglije oziroma zdaj v slovenskem prostoru, da prej tega ni bilo, da je zdaj. To se že dela leta in leta. To je obvezno. Posvetiš svojemu delu, se posvečaš. Valjda moraš analizirati nasprotnika. Valjda, kako boš napredoval drugače, če ne to. Ker jaz se spomnim, zanimivo, da ravno je bila ena reportaža, zdaj bom tako rekel, 2017, iz Domžal so kazali, kako delajo analize. Mi smo to delali od 2010, ste slišali, pa noben ni prišel vprašati, zakaj. Pa Zlatko, je težava v stroki ali v stroških? Kaj ti to, tako kot ste rekli, povleče za sabo, kar določene? Ja, samo mislim, stroški, ni toliko od stroških, ampak jaz govorim sveda o debelem minusu. Ne govorim o stroških, ne. Ampak to je nekaj normalnega. Reč ne moraš napredovati. Se pravi, nisi posvečen svojemu delu, če ne je to popoldansko varstvo. Jaz bi še tu dodal samo, da definitivno obstaja ta dve vrsti analiz. Ena je ta priprava, potem pa tudi obstaja po tekmi, da sam sebe analiziraš, da vidiš, kaj nisi dobro delal. Ti se lahko za prihajajočega nasprotnika skozi pripravljaš in delaš analize, ampak če ti potem ne pogledaš za nazaj, kaj si delal na robe in da to potem na treningah probaš popraviti, ti tudi ne pomaga prav veliko. Zdaj imamo oboje v Olimpiji. Kje je pa zdrava mera, Zlatko, tega, da se ekipo ne preobremeni s temi analizami, da jim ne da trener, strokovni štab, milijon informacij, da jim da tiste ključne, da to igralci lahko na nek način tudi ponotranjajo in da so v tej tekmi s temi informacijami. Zelo dobro vprašanje. To je potem seveda občutek in izkušnja vsakega trenerja. Več informacij ni dobro, preveč informacij. Sploh ne na začetku, zaradi tega, kaj ti igralska glava potem razmišlja, kako zadovoljiti trenerja s temi informacijami in čeprav darjo in pozabi igrati. Tako da, to je odvisno od vsakega posameznika, izbrati informacije ciljano in potem to gre seveda tako, kot je treba. Zelo dobro, zelo se zahvaljujem za to vprašanje. Pa tu bi še enkrat dodal, da ko je neka ekipa dlje časa skupaj, že to potem so neki avtomatizmi in potem lahko res izbereš točno tiste detalje, v kjer se spustiš, ko pa je tu dosti menjav trenerjev in pa samega kadra igralcev, pa
je to toliko bolj vse splošno, ne? In moraš dosti krat vse na novo in je mogoče malo težje, kot pa če je res neka ekipa igrana. Zlatko, vi ste večkrat, bom rekel, argumentirano kritični. Ne? Tudi v tem zadnjem intervjuju za ekipo, ki sem ga že omenjal, ste rekli, da stroko pri nas vodijo ljubitelji nogometa, ki pa so za tribuno in ne za klop. Morda ste lahko malce bolj konkretni. Ta oddaja bi bila premalo, če bi govoril svoje izkušnje. Ampak že tukaj, če ima kdo čas, ga imel... Že to, kar smo zdaj tukaj govorili, ni logično, ne? Da ni analiz oziroma, da je to nekaj novega. In tako da se pravi ta posvečenost delu. Ne? In, ja, peša. Zdaj lahko bi to argumentiral z mnogimi stvarmi, ker jaz imam zelo rad argumente, ne? Zato ker nekaj vreč pa povedati, kar nimaš argumentov, je brezpredmetno. Že zdaj smo imeli primer U17, ne? Kadetsko, ki bi za malo šli na evropsko prvenstvo. Ti biš gol 85, 89, 92. Na dveh tekmah. Na dveh tekmah, ne? Ja, ja. Ja, naša kadetska igra 80 minut, vse ostali pa je 90. Kaj to ni stroka? Reprezentance? Ja. In zakaj? Pa to so banalne male stvari, kaj šele potem, ko govorimo o takšnih stvarih, ker ti odloča o prvenstvu, ker ti odloča o tem, da lahko ti imaš sploh možnost v ligi prvakov, kadar pozabi iti. Ja, to ni slučajno. Se pa bodo nekatere stvari zdaj spremenile od naslednje sezone dalje. Tudi v mladinskem nogometu nekatere novosti in mislim, da bo to samo dobro za slovenski nogomet. Omenili ste že tudi Radovana Karanoviča, ki je dobil ta derbi, da je nekako opravil zrelostni izpit na tej tekmi. Definitivno. Zmagovalci pišejo zgodovino. On je zmagal, imel je ciljano, da igra na rezultat. Rezultat mu ti prinese vedno vse. Mi se zdaj potem analiziramo skozi vsak teden, vsak tri dni. Po celi Evropi analiziramo vse kaj in kako, vendar na koncu lestvica pokaže svoje in rezultat pokaže svoje. In ni ga drugega merila. Vse ostalo, lahko rečemo všeč, je meni všeč, mogoče vam ni všeč ali pa vratno. Lestvica pove svoje. In to je to. Ti mi, Zlatko, je omenil to lestvico. Zdaj se je s tem porazom za vas zadeva kar nekako obrnila na glavo. Ne? Celo zapletla. Ja, veliko smo govorili pravzaprav ves čas o tem boju Olimpije za naslov. Zdaj se boste morali v ljubljanskem taboru potruditi, da ohranite sploh to drugo, tretje mesto. Ja, definitivno. Zdaj gremo v nove bitke, novi cilji. Teoretično še sicer nismo izključeni, ampak to je res zelo, zelo majhen procent. Mi moramo zdaj vsako tekmo, pa ne rabimo nič spreminjati, vsako tekmo gremo na zmago, moramo iti do konca na polno. Vse je še v naših rokah in moramo zagotoviti to Evropo, ki je res neka nuja, predvsem zaradi pač finančnega vidika. Je res, da še je Koper vedno v pokalu in primeru njihove zmage, ampak o tem razmišljati je brezpredmetno in hitro se bliža nove tekme. Bomo se analizirali in izboljšali in gremo naprej. Ja, samo eden izmed štirih polfinalistov je Koper, ki ima že, bom rekel skoraj, da praktično zagotovljeno Evropo, vsi jo ostali, torej Bravo, Domžale in pa Celjani jo bodo iskali ravno skozi pokal in tim je zagotovo dobro ugotovil, da to ni ravno karta, na katero bi se največ stavilo. Martin, omenjali smo tudi že te, bom rekel, navijaške zadeve, ki so na nek način malce skazile vse skupaj. Vi ste komunicirali tudi z glavnim sodnikom, Nejcem Kajtazovičem, zgolj tri rumene kartone pokazal na temle dvoboju. Ste komunicirali z njim tudi o morebitni prekinitvi tekme za daljši čas oziroma celo izpraznitvi tribune. Kakšna je bila tu komunikacija vas kot kapetana Maribora z glavnim sodnikom? Pa zdaj v tisti situaciji pred koncem prvega polčasa, jaz mislim, da je pač sodnik pravilno hotel pač počakati, da se nekako izvede kot in potem med polčasom mogoče določene stvari uredijo, malo mogoče tudi umirijo, ampak ne vem pa potem, kak je v zvezi z tem z izpraznjenim tribune oziroma čem podobnim, ne vem, ali je to v rokah pač organizatorja, sodnika, ne vem. Hvala Bogu, polčas je normalno končal, nobenega ni nič za delo in to izpočili smo si in hvala Bogu je tekma šla naprej.
No, se še več dela je imel v bistvu Timi, ki je moral kar zauzeto miriti v bistvu vaše najbolj zauzete navijače. Ja, meni je bilo iz strani glavnega sodnika rečeno, da je prvo opozorilo navijačem, potem pa pač sledi izpraznitev sektorja in mislim, da je tudi bilo po zvočniku na stadionu to rečeno in smo vsi pač čakali, da se zadeva umiri in da lahko igramo naprej. Ja, to bi še bolj... Zlatko se smeji, ampak Zlatko ima za seboj vroče grške derbije, vroče beograjski derbije, Zlatko. To je del folklore. Tako odigralec uživaš v tem, kaj ti je. To je pomembnost. Pri nas se dela vsaka taka malo večja drama, ne vem, v nekih, ja, pojdite na grški derbi ali pa lizbonski, pa malo drugače izgleda. Zlatko, Martin je že omenjal tudi Markosa Tavaresa, ki na koncu na tem derbiju ni zaigral 57-krat, je že igral na derbijih, zabil 9-krat, prvič je nastopil avgusta leta 2009, takrat v sezoni 2009-2010 v Ljudskem vrtu. Na derbijih ga ne bomo več videli, to je jasno, po sezoni končuje to športno pot. Škoda, bom rekel vsaj iz mojega zornega kota, da ni dobil nekaj minut, da bi se tudi Ljudski vrt na derbi od njega na tak način poslovil, ampak derbi ga bodo pogrešali definitivno. Pa ne sam derbi, tudi slovenski nogomet. On je res bil tista lokomotiva, kvaliteta več, ki je in ko je Maribor imel, si se lahko njega zanesel, se pravi, pretekmo, si vodo je na nič. Bolo stalo, bilo lažje. Tu enostavno morala Martina vključiti. On je seveda vsakodnevno z Markosom Tavaresom. Ja, kakšna oseba je to? Tava je res vsak dan nasmejan, pozitivna oseba. Res še zdaj kaže toliko energije po igranju, po res, da se ta lovorika letos vrne nazaj v Maribor. Res je moj res dober prijatelj, dolgo že igrava skupaj. Jaz iskreno ga bom res pogrešal, je moj sosed v slačilnici in res, predvsem letos zaradi njega si želim, da osvojimo prvenstvo. Veliko že gledamo naprej, ne samo Tavares, tudi prej smo omenjali Alvirja pa Ivanoviča, Modrinskega. Jasno, da nas malce že zanima, kako bodo slovenski klubi izgledali v prihodnji sezoni v Evropi. Vi ste z mislimi, kdaj že šli tako daleč in razmišljali o tem, kako naj bi Maribor izgledal, kako bo izgledal, glede na to, da bo verjetno vse tri te posojene težko zadržati in da Tavaresa seveda ne bo več v slačilnici, vsaj ne v vlogi igralca. Ja, res je. Pri tem mogoče lahko nastane en problem. Lahko pa iz prve roke mogoče povem, da z vsemi temi tremi igralci, ki so na posoji, sem se osebno tudi pogovarjal. Vsi imajo neko željo, da se tu ostane. Zdaj, kakšne bodo te možnosti oziroma jaz si res želim, da bi vsi trije nadaljevali svojo kariero v Mariboru. Vsak je dodana vrednost in kar bo pa v moči kluba oziroma vodstva pa normalno si vsi želimo, da bi ostali še naprej. Timi, vi ste želeli kaj dodati pri Markosu Tavaresu prej? Ja, da se malo vrnem na njegov nastop na derbiju. Mislim, da ni bil daleč. Tu bi moče Martin vprašal, on pozna situacijo. Ampak koliko sem jaz zasledil, je sam Ognjen Modrinski imel določene težave, pa mislim, da je celo nakazoval proti klopi, ja, naredil menjavo in se je Tavares pripravljal za vstop. Mogoče lahko to Martin potrdi. Pa se vidi, par minut se zavleče in ta igralec na koncu odloči, ne, teda to je mogoče spet tisti nek jeziček na tehnici, če bi se trener malo prej odločil, pa da bi bila prekinito, bi ga mogoče zamenil, pa potem ne bi prišlo do tistega gola. Ampak... Je pa že na polčasu boj, da Modrinski tudi dejal. Ja, videli smo, da je iskal zamenjavo. Seveda nas s timi zanima tudi, kakšna bo Olimpija v prihodnji sezoni. Ne nazadnje, vi boste čez dobra dva tedna praznovali 24. rojstni dan. Trenutno, kako razmišljate, ostati pri Olimpiji ali vendarle znova iskati pot v tujino? Ma, to je zdaj težko vprašanje, ker sem res se sveže vrnil po poškodbi in nisem delal nekih dolgoročnih planov pa načrtov. Meni je bilo sam pomembno, da se v dobrem stanju vrnem čim prej, čim boljše, pa bomo potem videli, na kakšnem nivoju sem bom vrnil.
Zdaj poleti je definitivno težko bilo kaj pričakovati po sami operaciji pa 4 mesecih odsotnosti. Imam še 1 leto pogodbo z Olimpijo in bomo videli, kaj se bo zgodilo. Definitivno si vsak želi igrati na čim višjem nivoju, če bi bila prava ponudba, da bo zadovoljila klub. Bi jaz definitivno si želel sam sebe še preizkusiti nekje v tujini. Dokler sem pa tukaj, bom pa z glavo maksimalno pri Olimpiji, tako kot je pravilno kapetansko in imam vseeno v sebi še tisti ogen po tem domačem prvenstvu. Zlatko, govorili smo o analizi, govorili smo o tem, kako se je na derbi potrebno pripraviti, kako ga je Štajerska prestolnica čutila, govorili smo o tribunah. A je še kaj, kar nismo povedali v teh dobrih 60 minutih druženja post derbiju? Pa dobro, mislim, da je bilo ogromno povedanega, vedno bi lahko našli kako temo, ker nas vsi nekako živimo nogomet in za nas nogomet ni zaključena veda, ampak debata in debata, tako da vedno bi lahko našli. Ampak ja, derbi je res bil vrhunski in tudi z Olimpijine strani, da ne bo kaj narobe. Ne? Olimpija je pač bila v eni drugi situaciji, v kateri je pač to zmago potrebovala, je naredila vse, da bi zmagala, ni se išlo. Maribor je bil tekmovalen, je moral biti točno takšen, kot je bil. Enostavno, ja, tako kot je imela Olimpija kar nekaj sreče v Ljubljani, tako je bilo zdaj tudi v Mariboru, vendar zdaj pred koncem prvenstva se je igral rezultat. Če sem prav razumel, Maribor je bil točno takšen, kot mora biti, tudi Olimpija, glede na izhodišče, takšna, kot mora biti na gostovanju. Se strinjam. Glede na izhodišče, ona je iskala zmago, je igrala visoki pressing, je probala nekako biti tista, ki vodi igro. Ne? Je normalno, kadar ne zadeneš, pade koncentracija, pade vse malo in Maribor je to znal izkoristiti. Ne? Tako sem že rekel pred tekmo, imamo Drinskega, to je njegovo mesto, borbeno mesto, fajtersko mesto, mesto, ki ima takšne ljudi, ki zna, ki ima strast, ki kadar daš gol, ne proslaviš kot mnogi v slovenski ligi, ampak to, ne, ja. To čisto drugo. To publika čuti, igralci čutijo in je to, in to, ta sezona, njegova sezona, in ja, kar stavite na njega. Ja, tako kot je bila lanska sezona Mure, ki je kar dobro izkoristila, bom rekel, ne spodrsljaj, ampak poraz Olimpije in se zmago proti Bravu približala na 2 točki, če se zdaj dotaknemo še malce ostalih tekem. Pa Martina, sem mogoče, ja. Martina bom še malce izkoristil. Kako je pospremil sinoči potem to zmago Kopra oziroma celotno srečanje s Celjem, zelo odprto srečanje z obeh strani, prav gotovo vas je zanimalo, s kakšno prednostjo boste šli v naslednji krog? Normalno, da sem pogledal tekmo, tako vse ostale, če le čas dopušča in ja, po eni strani, tako sem že prej omenil, imamo vse v svojih rokah, mi smo tisti, ki smo prvi, ki vodimo in računica na koncu koncev je lahka, če pogledamo, če bomo zmagali vse tekme do konca prvenstva, bomo itak prvaki. Nočemo se preveč ozirati na druge, ne moremo računati na noben kiks in niti ne želimo. Želimo le napredovati s tekme v tekmo, zbirati točke, iti tekmo po tekmo, tako sem že prej omenil in v petek spet ena težka tekma, najprej tukaj fokus, da se vzamejo vse 3 točke, pa potem spet naprej. Ja, Radomlje je nasprotnik, Martin, v petek, tudi s prenosom in studijskim delom na Sport klubu. Kako bo se zadržali ta fokus, da vas ne bo euforija po derbiju ponesla v neke momente, zlasti kar se tiče energije na igrišču, ki bi vas potem pripeljali v teže položaje, ker proti Radomljam bo pa potrebno oziroma verjetno bo taktika malce drugačna? Ja, iskreno mislim, da po vsakem derbiju je vsaka tekma težka. Ali igraš proti drugemu na lestvici ali proti zadnjemu. Radomlje so v tej sezoni vzele že ogromno točk dosti ekipam in normalno, tako sem omenil, ne bo lahka tekma, niti malo. Pripravili se bomo na njo kot vsako drugo, vemo, kaj si želimo. Sigurno ne bomo šli v nek odprti boj, v neki riziko. Mislim, da bomo na koncu dosegli tisto, kar hočemo. Najpomembnejša bo, mislim, da psihična priprava. Fizično imamo dovolj časa, da pridemo k sebi. Najpomembnejša zdaj v tem tednu je samo glava in psihična pripravljenost. Maribor Radomlje v petek, v soboto Olimpija Tabor.
Timi, glava najpomembnejša, pravi Martin, verjetno pri vas ne pomeni to nič drugače. Ja, mislim, da bi moglo za vsakega profesionalnega športnika biti tako. Vsaka naslednja tekma je najbolj pomembna tekma in se treba maksimalno pripraviti na njo in iti po zmago. In kako se je lestvica pomešala oziroma kaj se je dogajalo, zlasti zaradi rezultatov v tem kolu. Poglejmo si torej, kako so se tekme končale, da se vseeno vendarle spomnimo, kdo je kje koga premagal. Zelo pomembno zmago so Koprčani dosegli v boju seveda za naslov prvaka. Sežanci so izkoristili remi Radomelj in pa Aluminija in premagali Domžale z 2-1 v samem finišu tekme in kot rečeno ravno Tabor bo nasprotnik Olimpije na gostovanju. Zdaj, na temle obračunu je sploh v zaključku samega dvoboja blestel vratar Jan Koprivec. Po tekmi smo ga na nek način zaustavili tudi z našo ekipo. Sam sem se z njim pogovarjal, imela sva tudi še posebno družbo. Skratka, Jan Koprivec, ki je Senija do Ibričiću zaustavil en fantastičen strel ob zaključku tekme. In tole je tudi pogovor z njim. Jan Koprivec, pomembna zmaga definitivno za Tabor v boju za obstanek. Pred tekmo smo govorili tudi s trenerjem, da ja, malce pogledujemo tistega pred nami, malce tistega za nami. Verjetno je zdaj občutek seveda in neko vzdušje bistveno drugačno. Ja, super. Ta zmaga nam je res rabila kot kruh. Tako da na koncu smo res veseli, ampak to je naš začetek. No. Mi moramo zdaj, mora biti naša podlaga za naprej. Ostalo še 6 tekem in moramo iti vsako tekmo, kot da je naše finale in da tistega pred nami ujamemo. Težka tekma z vratarskega zornega kota, kar nekaj obramb, nervozna končnica. Videli smo obrambo najprej Jurilu, potem koncu še Ibričiću. Kako ste doživeli vse tiste momente v zaključku tekme? Pa lepo je. Jaz sem na golu zato, da branim. Tako so take situacije, še posebno v zadnjih minutah, ko braniš rezultat in obrambe pomenijo nekaj, je najlepše, tako da lepo občutke. Jan, če pogledava tudi tale zaključek tekme in pridemo seveda v tole 96. minuto, tule ste obranili prvi poskus Senije do Ibričiću, lahko malce opišete, ste predvidevali zelo dobro, anticipacija je bila tule fantastična z vašega zornega kota. Pa tako, ja, povratna žoga, vemo, da Ibrič je eden najboljših strelcev v ligi, v smislu ima zelo dobro tehniko udarca. Žogo se malo vidi, malo ne, tako da na koncu je res se išlo super za mene in za ekipo, tako da sem vesel. Dobro, tudi sicer imate obrambo izvrstno, pač malo prejetih zadetkov, zdi se, da tule zadnje nimate takšnih problemov kot v napadu, kako ekipa doživlja potem situacije, ko se spreden ne dogaja nič, nekaterih tekmah je zelo malo strelov ali celo nič. Ja, težko je, pač v bistvu cela ekipa gara, tako da nismo razdeljeni na napadalce, na vezne, na obrambe, ampak pač cela ekipa gara in se dogodi tudi tekma, ko ne pridemo v šanso in probamo čim boljše zapreti v zadaj, zato je tudi imamo majhno število prijetih golov in posledično tudi zaradi tega imamo manj šans in ne igramo tako odprto, tako da to je zdaj naš ta stil in ga bomo do konca probali spili, da damo čim več golov napadu in da dobimo čim manj obrambi. Mogoče še kakšne besede ali dve, vidim, da imate posebnega navijača danes seboj. Ja, evo je. Naj, boš povedal, okej? Okay. Boš pozdravil? Ti tam zdrav, čau, Kramero. Super, evola, ja, on me spremlja na vsaki domači tekmi z družino, tako da sem ponosen in smo ponosni na vse to. Tako da. Mogoče še tole, včeraj smo videli tudi derbi v Mariboru, ste spremljali tekmo, kako ste jo doživeli, videli? Zelo lepa tekma, zelo lepo število gledalcev in res slovenski nogomet rabi čim več takih tekem, ker je dosti kvalitete. Jaz, ko sem videl malo tudi tujine in je pri nas kar dosti kvalitete, samo se jo moramo zavedati in tudi... Bom šel zdaj, da. Tako da načeloma si želimo, da je čim več gledalcev na tekmah, ker je to tisto, kar dela nogomet lepno. Super, hvala lepa. Hvala. Ja, če je režija uspela ujeti tudi te trenutke Jana Koprivca, ki je tako zagotovil seveda 3 točke Taboru v samem zaključku tekme. Zlatko, na nek način se zdi, da je Aluminij zdaj s tem remijem in zmago potem Tabora ostal nekoliko zadaj malce pozabljen od ostalega dela lestvice. Ja, res je. Aluminij enostavno to sezono ne najde tistega vsega, kar je z velikim uspehom
nekako bil skozi zadnje leta, kajti govorimo o enem malem klubu, v kateri tem je problem finance, pogoje ima v redu, ampak vse ostalo, infrastrukturo je v redu, ampak vse ostalo je pa zelo oskudno. In ja, enkrat slej, prej se ti mora zalomiti, ampak ne glede na vse, vsa ta leta, ki so prebili, pa zdaj še vedno niso izpadli, ampak recimo, če se kaj zgodi, jim treba čestitati na odličnem delu, kajti s temi vsemi pogoji, ki jih imajo oni, preživeti in živeti v prvi ligi ni enostavno, moraš res biti čarovnik. Radomljani so v zadnjem času bili razigrani, točk je bilo mogoče manj kot to, kar so kazali na igrišču, ampak kot rečeno, igrali bodo še z Mariborom. Martin, vam se zahvaljujemo za gostovanje v današnji oddaji Pod prečko. Bilo nam je čast in veselje, da ste bili v naši družbi. Najlepša vam hvala, tudi vam. Lep pozdrav vsem. Hvala še enkrat, Martin. Se vidimo v petek. Hvala. Petek bo celotna naša ekipa, seveda znova v Ljudskem vrtu, kot je dejal že Miha, tudi s studijskim delom. Prenašali bomo tekmo med Mariborom in Radomljami. In to bo tudi uvodno srečanje 31. kroga. Zdaj pa bi si morda pogledali najlepši gol prejšnjega kroga. Seveda, tako kot vselej. Goli, ki bodo šele na izboru in pa tisti, ki je že bil izbran z vaše strani. Na naši spletni strani www.3x2nvsportklub.si. Poglejmo si. Prestregel Turčin. Tu je Kavčič. Trdin. Trdin bo streljal. Strel Trdina! Gol! Gašper Trdin! Sijajen gol! Njegov prvi v letošnji sezoni, njegov prvi v prvi slovenski nogometni ligi, snel je pajčevino iz nasprotnega levega zgornjega kota. Janžekovič je bil prekratek, bravo vodi z 1-0. Izjemen zadetek, ampak veliko je izjemnih zadetkov v prvi slovenski nogometni ligi. Imamo pripravljene seveda že nove predloge. Sledi mu Marin Pil, tu je Seluki. Žoga očitno ni zapustila igrišča, Seluki na drugo stran, Modrinski. Modrinski se namešča, Modrinski gol! Ognjen Modrinski u 75. minuti. Maribor vodi 1-0. Eksplozija navdušenja na tribunah u Ljudskem vrtu. Zdaj pa smo lahko videli, kako malo prostora in časa potrebuje Ognjen Modrinski. Nikjer ga ni bilo do zdaj. Tako, ravno to sem želel dejati. Celo tekmo pogrešamo, nekako dolžnik. Parčani dogajanje preseliti na polovico Celja. Dober prenos na Šušnjero. Šušnjera pred vrata, odličen predložek in gol! Lamin Kovnik, Koper je prišel do vodilnega gola. 1-0 vodijo Rumeni Kanarčki v 13. minuti srečanja. Najprej zares jan predložek Šušnjere, ki je upisal drugo asistenco v letošnji sezoni. Goli pa se podpisal pod 7. gol, njegov jubilejni 10. zadetek v prvi slovenski nogometni ligi. Zabeležil ga je na 45. tekmi. Mislim, da želeli Celjani, teda njihova želja ni bila uslišana. Krasno, Peris izpadel je Morozov. Kakim Peris je zdaj osvojil precej prostora. Peris pregrava, Peris! Kak se gol Perisa! Fantastično, Kakim Peris! Njegov 9. gol v letošnji sezoni, 5. proti Kopru. Zdaj je v slogu Marcela Kičarja slalomiral med branilci Celja in potem premagal Matjaža Rozmana. Trenutek čarovnije, trenutek navdiha in inspiracije, kakšen zadetek Kakima Perisa. Fantastičen gol Jamajčana, kako je tu premešal štrene v obrambi Celja, bodimo zdaj pozorni. Ja, to so predlogi na 3x2nvsportklub.si. Glasujete za tistega, ki je vaš favorit. Imata vidva kakšnega od teh favoritov, kateri je bil najgol timi? Če bi jaz zbral, bi najredno zbral tistega iz tekme v Kidriče, ker nasprotnik enostavno ni imel možnosti. Je pa dal Peris res odličen gol, solo prodor.
Ker pa bi mogoče lahko nasprotnik posredoval. Zato bom izbral tistega v Kidričan, ker so bili pač nemočni. Zlatko? Ko je derbi, je derbi. Zlatko se je odločil za gol Ognjena Modrinskega. Mi imamo, Miha, pripravljeno še izjavo tedna. Tako je, izjava tedna, ki vedno popestri našo oddajo pod prečkom. Potem pa se selimo v Francijo. Smo se tako zmenili v slačilnici, trener je to hodil, cel teden smo trenirali na to, da jih začnemo pritiskati gor, da se vrnemo, nekako na tisto naše napadalno igro, da napadamo z napadalci gor in čim več tečemo in delamo presing, tako da na koncu se nam je danes res lepo išlo in je lepo, ko tako začnemo tekmo in da ne čakamo nasprotnika in da v bistvu mi diktiramo ritem tekem. Simpatičen trenutek Jana Koprivca s svojim sinom, ki pa je imel pozornosti v nekem momentu preveč in se je raje odločil, da bo odšel iz našega kadra, ampak pozdrav seveda obema. Zdaj pa, kot je Dejan že dejal, se selimo v Francijo, kjer slovensko žensko nogometno reprezentanco čaka posebna tekma. Govorimo seveda o kvalifikacijah za svetovno prvenstvo. In z nami je, upam, da se tudi slišimo, Dominika Čonč. Pozdravljeni. Zdravo. Slišimo se. Slovenija bo jutri igrala proti Franciji, takoj oziroma kmalo po 21. uri. Gre za tekmo proti eni izmed najboljših reprezentanc. Dominika, Francija je trenutno na teh lestvicah, ne, celo na tretjem mestu in zagotovo velja za favorita v temle dvoboju za eno fantastično reprezentanco. Ja, definitivno. Kar se tiče francoskih igralk, če igrajo na najvišjem nivoju, igrajo predvsem za Paris Saint-Germain in pa za Lyon. Oba kluba sta še vedno v Ligi prvakin. Tako da reprezentance v bistvu sestavljena iz njih in definitivno ena iz najboljših reprezentanc na svetu v tem trenutku. Ampak Dominika, s Francijo je Slovenija igrala tudi že v Murski Soboti, ne, in imela zelo aktiven rezultat do samega zaključka, zagotovo se te tekme spomnite. Potem pa v 94. minuti nesrečna 11 metrovka in zmaga Francije s 3-2. Ste dekleta zdaj še dodatno motivirana, bom rekel, da vrnete Francozinjam? Ja, sigurno. S to tekmo smo same sebi, predvsem same sebi dokazali, da definitivno lahko igramo proti najboljšim reprezentancam, torej tudi proti Franciji. Mogoče zdaj ne bo več toliko tistega efekta presenečenja, tako da ni bilo takrat, ampak ne glede na to, naši cilji ostajajo enaki, mi gremo na 3 točke, tako da to je to. Dominika, se k vam še enkrat vrnemo, takoj ko bodo naši tehniki skušali malce bolje vzpostaviti povezavo z vami v Franciji. Ne pa omenim, da je Slovenija nazadnje premagala Kazahstan, zdaj proti ničem, ampak bomo kasneje še kakšno rekli na to temo. Miha, veš kaj razmišljam? Mislim, da je Dominika prvo dekle, ki gostuje v oddaji pod prečko, ali sem mogoče mimo kresnil? Ne, mislim, da nisi. Mislim, da si pa kar zadev. Je kar prva. Ja. Ampak, a si ti pogledal njeno kariero? Si videl klube? Ne gre za eminentne klube. Ja, najprej gre za Mariborčanko, Zlatko, samo da to povem, tudi ti mi. Kasneje bomo vprašali, za koga navija v moški konkurenci. Ko je odhajala iz Maribora leta 2016, je odšla na Dansko, potem pa Espanjol, Malaga, Milan, Valencia in zdaj od zime Sampdoria. Sicer, da ne bomo, pa tudi, če bomo potem preskakovali spet na našo žensko reprezentanco, bi pa se vseeno ustavil tudi še na dvoboju Kopra in pa Celja, glede na to, da Koprčani seveda lovijo naslov prvaka, lovijo Maribor. Predvsem zaradi tega, ker smo tam videli 4 zadetke in bi bilo nehumano, če lahko tako rečem, da te highlights iz tega dvoboja kar tako izpustimo. Zlatko, zdaj Koper je kandidat za naslov. Vemo, kako se je končala lanska sezona, predlanska sezona, kjer sta se borila dva, pa je tisti tretji nekako priletel in ukradel ta naslov. Koliko možnosti pripisujete Koprčanom? Tudi sodeč po tem, kar ste videli, njihova reakcija, bili so na -6, se pravi, zmaga proti Celju je bila obvezna, nujna, večji pritisk. Pa dobro, Koper je treba spoštovati. Koper ima res dobro ekipo, ima dobre posameznike. Mislim, da problem Kopra, tako saj zume, kaj izgleda zdaj,
je bil Barišić, ne, ki je bil prvi šest mesecev fantastičen, ampak že v Celju se je videlo, da ni pri stvari. To se tudi z predsednikom Antem Bogercem sem to tudi videla, da nekaj se dogaja s fantom. Ali verjetno včasih moja fant je neke ponudbe ali pa pričakovanja, pa potem se to ne izide. Enostavno z glavo ni bil prisoten. Potem seveda, kada nisi prisoten, je v naslednjih tekmah je zgrešil kar ene dva, tri velike, velike zicere. In to te sigurno prideš venoveno ne samo zavest in ekipa čuti. Ne? Čeprav Koper kot Koper je treba spoštovati, jasno. In Maribor mora vse narediti, da spoštuje Koper, jasno je, da so prvi. In samo na tak način je lahko prvak. In, mislim, bo vseeno težka za Koper, kajti tudi v medsebojnih je Maribor boljši. Ne? Lepo tekmo smo si noči spremljali v Kopru, ampak UEFA se zelo trudi promovirati ženski nogomet. Tudi sam sem vaju želel malce povprašati, pa je Miha takoj šel nazaj na moške. Ta tekma je bila res fantastična. koliko spremljata pa ženski nogomet, spremljata vsaj občasno našo reprezentanco? Občasno, res, jaz spremljam in sem gledal ne dve, tri tekme zdaj. Ne sem naše reprezentance, tu me navdušuje in je prav lepo pogledati in res tehnično, hitrost, res vrhunsko. Res je za pogledati. Koliko vam dopušča čas gledati? Bolj, ko ne spremljam, samo rezultatsko. Tudi Laro, Prašnikar sledim, tako da mogoče njo malo bolj, ostalih pa žal ne. No, Dominika pa zdaj igra v Genovi od te zime dalje. Dominika, med tem, ko smo znova vzpostavljali zvezo z vami v Le Mansu, sem naštel klube, kjer ste igrali v zadnjih sezonah, po danski Espanjol, Malaga, Milan, Valencia in Sampdoria. Marsikdo v moški konkurenci bi dal vse, da bi imel za seboj takšno kariero. Kako je trenutno pri Sampdoriji, kako ste se že privadili znova na to okolje? Nekako se selite v zadnjem času med Španijo in Italijo? Ja, zdaj se bolje ja, slišimo. Ja, sem se že v bistvu privadila. Ok, odlično. Pred kratkim sem bila v bistvu v Milanu. Sampdoria je zelo blizu. Italijanska liga zadnja leta raste nenormalno. V bistvu s tem, ko so se italijanske reprezentantke uvrstile na svetovno prvenstvo, je tam vse skupaj eksplodiralo. Do te mere, v bistvu, da zdaj, ko se moška italijanska reprezentanca ni uvrstila na svetovno prvenstvo, grejo vsa sredstva, ki bi bila namenjena njim, puncam, opa, ki pač grejo zdaj na evropsko prvenstvo in je, ja, tako da v bistvu se kaže odnos italijanske zveze, odnos ljudi v Italiji in to je potem razlog tudi, da se skupaj tako hitro raste. Dominika, kakšen pa je odnos navijačev Valencije, glede na to, da ste kratek čas bili tudi tam do Zlatka Zahoviča? Verjetno se ga še spominjajo. Ja, tudi v Valenciji so me lepo sprejeli. V bistvu v Španiji je ženski nogomet ogromno napredoval, še hitreje kot pa v bistvu v Italiji. S tem, ko je Barcelona najboljši klub na svetu v ženski konkurenci v tem trenutku, obleče za sabo vse ostale in pridružil se je Real Madrid. Leto dni nazaj in od takrat naprej je vse skupaj eksplodiralo. Tako da odnos navijačev je v bistvu podobno tako kot v Nemčiji, v Angliji pa v Italiji. Vsi skupaj spremlja ženski nogomet in vsi... A zdaj malce prekinilo, nismo vas slišali prav dobro na koncu, ampak ne vem, ali ste, Dominika, vi mene slišali v povezavi z Zlatkom Zahovićem, sem vprašal, se ga v Valenciji verjetno še zelo dobro spominjajo. Ko ste nekaj mesecev priživeli v Valenciji, je zagotovo kakšna beseda nanesla na najboljšega strelca v zgodovini slovenske reprezentance?
Ja, seveda, se v bistvu imajo punce in fanti isti trening center. Ja, tako da se srečujemo oziroma čevali in seveda sladko, da se še vedno spominjajo. Dominika, nas zanima pa nas seveda, kako dobro ste pripravljene tudi na jutrišnji obračun proti Franciji, kot rečeno, kmalo po 21. uri tudi v neposrednem prenosu na Sport klubu. Slovenija prihaja po zmagi proti Kazahstanu z 2-0. Verjamem, da motivacije ne bo manjkalo. Kakšna bo taktika za jutrišnji dvoboj? Ja, v bistvu tekma za Kazahstanom je bila nekaj čisto drugega. Tam smo bile favoritinje, jutri so favoritinje Francozinje. Tako da v bistvu naša taktika je popolnoma drugačna, ampak cilj je v bistvu isti. Cilj so 3 točke. Punce se ful dobro poznamo, že vrsto let igramo skupaj, tako da jaz mislim, da smo zelo dobro pripravljene, tako fizično kot tudi psihično. Na stadionu je bilo okrog 15.000 ljudi, tako da take tekme je v bistvu uživancija igratno. 9 skupin, vse reprezentance, ki bodo prve v svojih skupinah, neposredno potujejo na svetovno prvenstvo, ki bo v Avstraliji in Novi Zelandiji leta 2023. Drugo vršene gredo v dodatne kvalifikacije. Kje vidite slovensko reprezentanco? Mi se borimo za to drugo mesto. Francija je v bistvu pred vsemi v skupini. Če jutri smo se že uvrstila na svetovno prvenstvo, trupa je z Velsom in verjamem, da nam bo uspelo. Super, Dominika. Kot rečeno, se vam besede pozlatijo. Absolutno. In z neposrednem prenosom bomo navijali tudi na Sport klubu. Hvala za družbo. Nocoj. Hvala lepa in lepo zdrav Francijo. Najlepša hvala. Ja, še ena zadeva, ki je za nami. Mi pa se zdaj že počasi pripravljamo tudi na tisto, kar je ponavadi s dodatnim vznemirjenjem spremljeno v naši oddaji. To pa je sodniški pogled. In v naši družbi seveda pozdravljamo Darka Čeferina. Darko, dober večer. Dober večer. Dober večer. Dober večer. In predlagam, da gremo kar takoj k prvi situaciji, jasno derbi. Marsikdo bi pričakoval še kakšno situacijo več iz derbija. Mi smo izpostavili samo eno, ta, kjer je padel zadetek. Težko bomo sicer detaljne vse skupaj analizirali glede na posnetke, ki jih imamo, ampak blizu je bila tam žoga pri prodoru Selukija out črti. Zagotovo tudi že čez out črt, ampak tule je seveda pomembno, če bi šlo za out, da bi bila žoga v celoti, pa temu očitno ni bilo tako. Ja, seveda. Sodniki so zadevo pogledali in dejstvo je, da žoga s celotnim obsegom ni bila preko črte, kar pomeni, da se igra pravilno nadaljevala. A so imeli še kakšen drugi posnetek? Ja, so imeli še dva druga kota, dveh različnih kotov kamer in je bilo evidentno, da žoga s celim obsegom ni bila preko črte. Darko, kako blizu je bilo daljši prekinitvi tekme, to, kar sem prej že Martina Milca spraševal tistih dogodkih malce na tribunah, ali je bilo vse skupaj vendarle pod kontrolo? No, mislim, vse smo videli vsi, tako ko je sodnik postopal, je bilo vse pač v skladu s pravili, tako da se tekma odigrala na korekten način. V skladu tudi s pričakovanji samega derbija. Kaj sploh lahko porečemo na tole gosta, tudi van Timi? Kako ste se veliko obadali s to akcijo, konkretno ste imali še žoga čez igrišče, ne tudi po tekmi? Ne, ni bilo debate o tej situaciji, vsaj ne prevelike. Vemo, da bi mi mogli že prej prekiniti to akcijo in sploh ne bi prišlo do tega trenutka. Vemo pa, da je bil stranski sodnik zelo blizu in če mu v takih primerih ne moramo zaupati, potem pa res brez veze, da jih sploh imamo. In jaz verjamem, da se je sodnik pravilno odločil, ker si ne bi želel, da bi bil derbi odločen z neko sodniško napako.
Tim je kot velik športnik tudi odreagiral tako. Mi gremo na drugo našo situacijo. Zdaj bomo v prihodnje le še v Sežani in v Kopru. Tu v Sežani imamo dve situaciji, že po dobri minuti se je zakuhalo. Dolgo časa se je vse skupaj gledalo, pa verjetno, Darko, ne zgolj zaradi te roke. Je bila roka sploh vprašljiva, ja, tako. Ampak potem, zaradi v bistvu domnevnega prepovedanega položaja pri podaji proti Monjacu na polovico tekmeca, če sem videl. Ampak najprej, Darko, verjetno tale prvi var je bil stvar roke. Ja, seveda. Videli smo, to se pravi, kot vidimo na posnetku in po vseh kriterijih, ki jih poudarjamo oziroma govorimo o njih, roka je razširjena od telesa. In v tem primeru, to se pravi, gre za igro z roko, ki jo sodnik pač mora dosoditi. Glede na to, da je sodnik bil v položaju, kot je bil, da je ni zaznal pač na igrišču, je potem naloga vara v primeru posnetka, ki ga ima, mu pač predlaga ogled posnetka in videli smo pol tudi na koncu je bila dosojen je bil pač kazenski udarc, kar je pač bila pravilna odločitev tako strani vara, kot potem tudi končna odločitev tako, sodnika. Nogometaši so se že pripravili na izvedbo kazenskega udarca, ko je očitno sledila dodatna informacija iz var kombija, saj je glavni sodnik Borošak še malce počakal pri tisti izvedbi in takrat smo predvidevali, da se spremlja tudi morebiten prepoveden položaj pri odaji žoge, to bo kasneje v posnetku. Seveda, tako kot je pri vsakem dogodku sodnika v VAR sobi, pregledata vse dogodke, tudi na kakšen način, recimo, da ni prišlo do kakšne predhodne kršitve. V tem primeru bomo zdaj potem na posnetku videli, da je sicer napadalec bil v nedovoljenem položaju, vendar je bila njegova razdalja do branilca pač bil je predaleč stran od branilca, ni ga napadal v borbi za žogo in ni bil s tem vključen v aktivno igro, tako da tukaj ni šlo za nedovoljen položaj. Tu zdaj vidimo v trenutku, da je žoge bil Nzenge resnično prepovedanem položaju, ampak koliko je zdaj pomembno, da se je vmes branilec Domžal žoge dotaknil? To je verjetno ključno. To je zdaj sprememba tega pravila, kaj ne? Oziroma sprememba situacije. Ja. Če branilec Domžal ne bi igral na žogi... Tu zadeva izniči. Ja, če branilec ne bi igral žogo, da je bil, to se pravi, pa napadalec offset položaju, ko gre in zdaj, če pol igra, seveda je, lahko rečemo, to se pravi, da bi šlo pol za nedovoljen položaj. Ne. Tudi torej to neposredno... Veš, kaj je to zanimivo, ko pa je v igri prekršek, pa sodnik pusti, pa vrne nazaj. Ne? Recimo prekršek, pusti in potem zgubi žogo, pa vrne nazaj na prekršek. Pomembno je, kaj je najprej, v bistvu. Ja, prekršek je bil, ne? Ogromno prekršek, pusti, on potem zgubi žogo ali pa da napačno, pa vrne. Ja. Pa vrne? Vrne nazaj prekršek. Ja, tu pa zdaj ni vrnil, ne? Se pravi... Na prvotni offset. Tudi tam je druga situacija. Ja, kaj ti najprej je šlo za prepovedan položaj, potem pa se je branilec Domžal dotaknil žoge in zdaj tu sprašujemo, ali se je stvar izničila ali kako je s tem? V trenutku, ko je branilec igral z žogo. Ne, kot sem rekel drugače, ta napadalec, ki je bil offset položaju, on je bil za dost daleč od nasprotnega igralca, to se pravi od branilca, Da ni vplival na branilca. Na njega. Aha, se pravi, če Nzengo je teče skupaj z branilcem. Ampak kako ni vplival zaradi njega, je branilec Domžal posredoval. Tu pa je v prepovedanem položaju. Ja, vendar ne zaradi napadalca, kot ga vidimo v vse položaju. Ja, seveda, zaradi njega, zaradi koga pa drugega. Ja, zaradi napadalca, zaradi igralca, ki teče tukaj ob zožni črti, kaj teko. Samo da ne rabi se počutiti nič. Ti pravila, bom rekel. Ne? Ampak ni logično. Ta pravila, vem, da nisi ti, ki ta pravila, ampak nam v nogometu se ne zdi logično, da enkrat vrneš nazaj situacijo, enkrat ne. Ne? To je samo. Ne? Pri krških imate vsako tekmo, kakšen prekršek, pa pusti, potem on da žogo slabo in potem se vrne. Ne? Ja, dobro, zato pri prekršku verjeten sodnik, to se pravi, če ima možnost, da pusti, dovolj prednost. Zdaj, če ta prednost, to se pravi, da je potem pa bil nedovoljen položaj, seveda pa ne bo pustil, da bi žogo zgubil, ker je bil prvotno najprej prekršek in zato vrne žogo na prekršek, da dobijo prava ekipa, da ima pa posliš žoge.
Tu je bil ta nogometaš v prepovedanem položaju precej bližje žogi kot tisti drugi. Ja, jaz katerega pravite, da je... Ja, v redu, ampak tako kot sem rekel, navodila pri offside-u so, to se pravi, če napadal, to se pravi, nahajanje offside položaju ni kršitev. Mhm. Kršitev je, ko je vključen v aktivno igro. Torej, ampak on je napadal žogo, ne? Zdaj, če mene vpraša v tej situaciji, kot štoper, on je verjetno vedel, da ima napadalca za sabo, ta winger je itak bil pod kontrolo od beka in je on verjetno šel v to zbijanje, ker je pričakoval igralca za sabo. On je pa stekel proti žogi. Če si ti v offside-u pa reži, isto je bilo na derbi, ena situacija, meni je bila podana, pa če stojiš, ne, ne napadaš. Je tu pa on vseeno tekel v smeri žoge in pod nek pritisk dal tega štopera. Zdaj pa ne vem, če je tu kakva meja, koliko je on oddaljen, pod kak močnim pritiskom, to je pa spet presoja sodnika, verjetno. Ne. Če bi tekla z ramo ob ramenu... Mora biti vključen v aktivno igro. Ja. Precej so komplicirali s tem. Ampak tu je bil vključen v igro. Ampak to ne naši sodniki, da ne bo kaj narobe. Ne naši sodniki. Mednarodno. Preciziramo, ampak tu Nzenge je bil vključen v igro. Zdaj, moje vprašanje je, ali se morda zadeva izniči v trenutku, ko se branilec žoge dotakne. Kajti to je po moje ključno vprašanje v tej akciji. Ko branilec igra na žogo, ni več offside aktiven. A je to bilo ključno, da potem ni v tem primeru sam še zanima, ker je res toliko časa trajalo, da prva je bila situacija offside, potem pa roka. Zakaj se je pol pri varu prvo gledala roka, potem pa offside? Ker potem, če bi tak bil offside, sploh roke ne bi rabili gledati. Ne? Bi bilo bolj logično, da se prvo pogleda... Ja, zato ker če ne bi bilo roke, potem offside je pač brezpredmeten, bi žogo itak se igre nadaljuje. Ne? Ker če bi prišlo do igre z roko, se pa najprej to pogledala. Gre za igro z roko, ali ne? In potem se vrne nazaj pa pogleda, če bi slučajno pred tem pač nedovoljen položaj. Okay. Malce vse skupaj ostaja še odprto, še bolj odprto pa bo ob naslednji situaciji. Ostajamo v Sežani za detek, ki je bil sprva zdvigneno zastavico razveljavljen, potem pa po ogledu posnetka vendarle priznan. Treba je priznati, da posnetki niso ravno idealni. Ne vem, ali Darko so imeli vaši kolegi v VAR sobi še kakšne boljše, ampak resnično je bilo tu izjemno tesno na podlagi česa so se potem odločili, da gol velja, kajti predvsem bode oči dejstvo, da tu stranski sodnik je vzdignil zastavico. In je tu verjetno moral dokazati, da prav gotovo 100% prepovedanega položaja ni bilo. Ta primer je malo bolj kompleksen. Ja. To se pravi, najprej vidimo v trenutku oddaje žoge, sta dva igralca, to se pravi dva napadalca v offside položaju. Zadetek pa doseže potem igralc, ki pa ni bil v nedovoljenem položaju. In tukaj je pomočnik signaliziral nedovoljen položaj, ampak signaliziral ga igralcu, ki je dosegel zadetek. In potem, da je vse skupaj trajal malo dalj časa, je bila posledica tudi tega, ker vemo, da pač v Sežani ni možno potegniti linijo offside-a. In potem sta sodnika v VAR sobi pregledovala vse možne posnetke. Tudi manualno sta potegnila linije offside-a. In na koncu koncev sta se pač odločila, kot sta se, da ni bilo nedovoljenega položaja. Vendar, če vprašate mene, se mi zdi, da bi bilo najbolj pravilno odločitev tukaj, da bi bil dosojen nedovoljen položaj. Zato, ker igralec v offside položaju, ko vidimo, igra žogo in s tem pač vpliva na vratarja. Ne? Ja, ker strelec, ne, Dino Stančić, pa ni bil v prepovednem položaju. On je priletel iz sredice domožalske rumene barve, tamle na sredini. Ne? Druga dva igralca sta, se pravi, Ristić zadaj, pa še v evidentnem. Zdaj ne vemo natančno, ali se Briški, ki je bil tu evidentno offside v žoge dotaknil, vidimo pa, da je želel igrati z žogo. Ja. In potem takem bi verjetno, kot pravite, zaradi te namere... Zaradi te namere in tega, kot vpliva na vratarja, bi bilo verjetno najbolj pravilno, da bi bil dosojen offside. Ja, dobro. Ja, tu smo skušali ugotoviti, ali se morda žoge dotaknil ali ne. Verjetno ve samo Mihael Briški sam. Hvala lepa za tole razlago. Gremo zdaj v Koper. Zadnje tri situacije imamo s koperske bonifike. Ne bomo se ukvarjali s tisto situacijo, v kateri je bila 11 metrovka dosojena, pa potem preklicana. Gremo kar na tale zadetek Kopra. Predhodno je tu Rajčević, o tem ni nobenega dvoma. Mislim, da
po ogledu z posnetka igral z roko. To se zdaj tu dobro vidi. Sledil je protinapad in zadetek Kopra. Ja, še lahko bom kar pokomentiral. Vidimo najprej, da branilc gre pač z drsičnim štartom na žogo. Žogo pridobi in dejansko se ga žoga pač dotakne. Ga oplazi. Vendar po mnenju sodnika, ki je pač to zadevo dobro videl, za njega je pač ta kontakt premečkan, da dosod igro z roko. To se pravi, ni vsak dotik kontakt žoge. Zakaj? Roka je, kaj je zelo pomemben, roka gre v podporo telesu. Ta, to se pravi, branilc roke ne more dati drugam. Vidimo, da imajo kot oporo telesu in žoga ga oplas. In tukaj taki primeri ne govorimo, da gre za kršitev igre z roko. In to je sodnik dobro videl, ocenil in tudi pač zato nadaljeval z igro. Seveda sta si tudi potem tudi sodnika v Vorsobi ravno tako pogledala, preden dovolta, da je zadetek priznan, ta sam dogodek. In tudi po njunem mnenju ta kontakt ni zadosten oziroma, da bi morala biti dosojena igra z roko. Dobro, to bi bil greh, če bi razveljavili tale zadetek Perisa potem na drugi strani enega izmed top 3 in v tem tednu. Če še omenem, mislim, se tudi, ko gledamo, zelo malo sodnikov, no, bi tak dogodek ocenil in prekinil igro zaradi igre z roko. Kaj pa v primeru, da bi zdaj bil še en igralec Celja zelo blizu in zaradi stika on potem ni prišel do njene? Ker če se on z roko ne bi dotaknil, se bi mogoče malo dlje od njega odbila in bi on potem... Je tukaj, to bi moral zdaj videti. Vsaka zadeva je pol malo drugačna. Ker ocenjuje, presoja. Vendar, načeloma je, tako kot sem rekel, ko se ga žoga samo v plas in ima pravilen drsič start, to ni, ne gre za kršitev. To mi kot igravci smo že dostkrat slišali, da ko si v tem zdrsu po tleh, no, če se ti nekako roka dotika tal, pa te zadane, da ni roka. Da ne gre za igro z roko. Razen, ker je res ful iztegnjen. Ja, ok, takrat je že roka raširjena, je že druga stvar. 11 metrovka bi bila? Ne, ne bi bila. Pomemben je tukaj, in je res to zelo, zelo en od pomemben kriterijev, da roka gre tukaj v podporo telesu. On ne more, da to on drci in roka normalno, da gre z njim. A ne? Dobro, ostajamo v Kopru. Na Bonifiki. Ostajamo pri igri z roko Rajčeviča. Rajčeviča še v 80. minuti. Še enkrat ga je žoga oplazila, zadela, ja, kakorkoli v roko. Tule je Celjani v napadu. Zdaj, prav direktno se niti ni videlo, potem pa v posnetku tudi reakcija Celjanov je bila nakazovala na to, da se je tule nekaj dokajalo. Morozov je podal v sredino. Darko, tule mi na nek način vidimo vsi, zagotovo se Rajčevič žoge dotaknil. Zdaj, zdi se mi tudi, da z roko. Še nek komentar? Ja, seveda, vidimo iz posnetka, vidimo, da se je, to se pravi, napadalski je udaril žogo z glavo, žoga je zadela branilca v roko, ampak tukaj pa vidimo, da je roka popolnoma v naravnem položaju ob telesu, ne gre za razširjeno roko, kot govorimo, ga pa je zadela, je bil kontakt in seveda sodnik bi moral dosoditi udarci iz kota. Zdaj pa, zakaj ga ni dosodil? Zato, ker ni videl tega kontakta. A ne? Če bi bila pa zdaj roka razširjena, bi pa prav gotov ga pač var sodnik recimo povabil na ogled posnetka. Zaradi kota oziroma tega kontakta ga sodnik ni videl, pa to ni pač v pristojnosti vara. Ne? Veste, kaj je tu pomembno tudi? Več generacij igralcev igra. Ne? Recimo, ima se zdaj mladi, ki prihajajo iz umetne trave. Ne? Ja. In z čisto drugimi metodami. In isto Rajče že malo starejši, ne, enostavno se sprememba teh pravil vpliva na igralce, ki imajo že nekaj kilometrine. Ne. Ni to tako enostavno ko za igralce same. Ne. Zato ta komunikacija z sodniško organizacijo, s sodniškimi organizacijami je zelo pomembna. Ja, prav gotovo. Ja, tu bi jaz tudi rekel, da pač strani igralcev nimamo nikakršnih koli izobraževanj z temi spremembami. Potem, ne? Tako sem mogoče v prejšnjem primeru rekel, ko ti klizeš po podu, pa če se ti roka tal dotika, da potem ni roka. Če bi igralci to znali, bi mogoče lahko v kazenskem prostoru to nekako izkoristil, po narekovaj. Ne? Ko bi šel v blok, da on centriš, ne bi lahko celo roko skor, pa ti če te zadane ne bo penal. Ne? V tem primeru pa me mogoče zanima, ko se dotakne roke, v bistvu on usmeri še bolj proti okviru, ne, ne na usmeri stran od okvira, če to kaj vpliva na to, ali je roka ali ne. V bistvu skoraj pomaga Celjanom, skoraj si je dosegel avtogol.
ne, pri roki je pomembno, a je roka v normalnem položaju ali ne. Tukaj ni važno, kam žoga potem. Ni važno, kam žoga, kam žoga gre. Niti kam, ampak pomemben. In tukaj vidimo, da ima roko popolnoma ob telesu. In žoga ga, žoga ga zadane. Tu je edina napaka ta, da ni dosodil kota. Ja, seveda, vidimo, da je pač igral branilec in bi moral biti dosojen udarec iz kota. Darko, prej ste želeli nekaj dodati s tistim... Ja, ti mi vsem hotel odgovor to, kar si omenil, da nimate teh izobraževanj ali to. Tukaj pač ti bi rec sam pač omenil, da 10 dni nazaj je bilo na nogometni zvezi, to se pravi za vse klube, prve lige, druge lige, vse klube ženskih, to se pravi vse klube prve ženske nogometne lige so bile predstavljene smernice sojenja, navodila, kriteriji in to se pravi, to so vsi klubi, ki so podvrženi pač licenciranju, ki mora to enkrat letno že zaradi tega opraviti in so bili prisotni vsi klubi in to se pravi, iz prve lige so povabljeni, to se pravi kapetani, pomočnik kapetana, predstavnik kluba, mislim, da je 4 osebe iz vsakega, z vsakega kluba in to ravno s tem tudi namenom, da pol oni prenesejo recimo te informacije naprej igralcem, ampak tako kot si rekel, če bi klub, če klub želi in pač se obrne na nogometno zvezo, prav gotov z veseljem pridemo in vam razložimo vse te zadeve. To moram se potrditi, Darko, ne? Zato, ker ti imate en konkreten primer. Žreb pokala slovenskih klubov, prijeta en predstavnika, pa dva, pa je v četrt finale. Tako da tisti, ki vodijo klube, se lahko ja, dobro zamislijo. Ne? Ja, ja. Pa žal med drugimi tudi Olimpijo ne hodi. Na žreb pokala. Ne. Jaz sem bil. Ampak večinoma ne. Večinoma je Maribor in še kakšen klub. In nič več. No, in takšne debate prinesejo tudi del takšnega pogovora, kot smo ga videli zdaj. Še zadnja situacija, še naprej smo v Kopru, še en zadetek Kopra. Tu domnevni prekršek Kolja nad Vukliševičem. Vse skupaj izgleda res zelo, zelo sumljivo. Ja, tukaj najprej seveda vidimo spet po posnetku, da pride do kontakta, dotika napadalca z branilcem, pa spet najprej ni vsak dotik prekršek. Kar se pa prav konkretno tiče tega dogodka, pa vidimo, da je sodnik v pravilnem položaju spremlja gibanje žoge in sam tega dogodka niti ni zaznal, ker ga ne more, ker je žoga, vidimo, iz leve strani prihaja v kazanski prostor. To pa pomeni, da presoja tazga dogodka pade na sodnika v VAR sobi. In glede na ta kontakt, dotik, ki je bil, potem on more presoditi, ali to gre za prekršek, ampak ta kontakt sam po sebi ni tak, da bi šlo to za očiten prekršek in da bi moral ampak biti dobro, tu je dovolj že najmanjši stik, da se... Tudi jaz gledam mogoče posledice, ne? Ja, vendar, ja. Sami vemo, to se pravi, za dost, sam mali stik, kot pravite, ampak mali stik je premal, da so sodnik kazenski udarec. Tega se moramo... zavedati in tudi ne, to... Ne, tu ne gre za kazenski udarec. To bi bil faul. Oziroma prekršek v napadu. Prekršek v napadu, ja. Ne, spotikanje se zdi ja, bolj kot ja, kakšno ja. Intenzivno odrivanje, no. Tule. Da tu spotikanje. Ja, jaz ne, potem se je samo potekel v svojo ja, sam, nogo. Se to, ja, se to ja, ampak verjetno razlog stik nasprotnika. Pomoči nekaj strani Kolje je verjetno ampak, imel. Kdo dela najprej kontakt? Branilec ali napadalc? Napadalc. Napadalc? Ja, napadalc, to se pravi, kaj bi pol bilo, če bi... Ja, ne, prekažemo, Darko, da je prekršek v napadu, ne? Napadu, napadu. Na belim, ki je branilec, prekršek. Ja. Prekršek no, se pravi, ta kontakt, mislim, to, tako kot sem rekel, sodnik tega ne more videti in potem pade to, pač gre presoja vara, ne? Vemo pa potem, kdaj var. Kaj pa? Var je dosodil, da ni bilo prekrška. Zanimivo bi bilo videti Zlatkovo. Pač ne hote si on proti pravilom ustvari prostor za zadetek. Ne, ne delujem. Prekrši. On spotakne branilca, ki potem ne more odreagirati in on zabije gol. Za mene je to čisti prekršek v napadu. Ne. Darko, tu ne gre za 11 metrov. Ne, ne, tu je rumeni napadalec. Kontra, faul za Celje, ne. Ja. Ne, ne, ne delujem. Še enkrat tale, ampak pogledamo. Zanimivo je, ne, zato, ker sodnika razumem, on je pod pulzom, ni vedno lahko pod pravim kotom, ne?
Kaj pa VAR? Ja, VAR vemo, v katerih primerih. Koliko imajo pa oni pulza tam? Ja, prav, zelo veliko. Ja? Ja. Okay, mogoče, tako, da je veliko sodnikov tudi na mednarodnem nivoju. Se reka, da so veliko krajši sodniki kot pa VAR. Dovoljujem, samo teka pa ne, tako kot sodnik pa išče pozicijo. Ne, teka ne, ima pa psihično. Pa več jih je, ne? Dva sta, ja. Ampak resnično tu Asmir Sagrković tega prekrška najbrž res ni mogel videti. Kdo? Glavni sodnik. Dobro. Ne, mislim, da niti ne gleda. Ja, on gleda žogo, ja. To je jasno. Ima pa zato VAR, ne. Ja. On bi naredil vse proti Mariboru, verjamete. Okay. No, to so že potem druge sfere, bomo dejali. Ja. Nič. To potem. Darko, hvala lepa. Hvala. Hvala enako. Sodelovanje in se vidimo znova naslednji ponedeljek. Miha? Mi pa gremo na tisto naši klasični dve minuti ostalih tekmovanj, ostalih lig v slovenskem nogometnem prostoru. Pregled ostalega dogajanja na slovenskih nogometnih zelnicah kot ponavadi začenjamo na drugoligaških terenih. Na Sportklubu ste si lahko uživo ogledali obračun med Nafto in Fužinarjem, ki so ga dobili domačini iz Lendave. Ti so srečanje odločili šele v zaključku tekme, do 72. minute je bil namreč izid poravnan na 1. Zadela sta Dominik Drk za Nafto in Matejo Branilovič za Fužinar. Lendavčani so v zadnjem delu srečanja zadeli trikrat. V polno so merili Erik Nemet, Vedran Vinko in Buraj Erik Caba. Nafta na lestvici zaseda tretje mesto in zaostaja le za Goričani in Krančani. Slednji še niso v celoti odigrali svoje tekme 24. kroga, saj je bil obračun Primorja in Triglava zaradi slabega vremena v 65. minuti pri vodstvu Triglava z 1-0 prekinjen. Tekmo bosta nasprotnika dokončala v sredo 20. aprila. Zaradi slabega vremena je bila predstavljena tudi tekma med Dekani in Ilirijo. Gorica je 4-0 odpravila Beltince, zmag so se v tem krogu veselili še nogometaši Krke, Rudarja, Bil in Doba. Na prvenstveni lestvici druge lige ima Gorica s tekmo več 9 točk prednosti pred Triglavom. Sledi Nafta, Rudar je na 4. mestu prehitel Rogaško. Na dnu lestvice so Krško, Drava in Brežice. Najboljši strelec lige ostaja napadalec Triglava, Tin Matić. Ženski nogomet je v teh dneh reprezentančno obarvan. Slovenska izbrana vrsta je suverena opravila prvi del aprilske kvalifikacijske naloge in na gostovanju z 2-0 odpravila Kazahstan. Slovenijo je že v 6. minuti v vodstvo popeljala Lara Prašnikar, v 26. minuti pa je po prekinitvi v polno merila še Kristina Erman. Jutri izbranke Boruta Jarca čaka še izjemno zahteven obračun s Francijo. V prvi mladinski ligi so Domžale zmago proti Krki storile velik korak k mladinskemu naslovu, še posebej zato, ker je Triglav doma izgubil proti Bravu. Koper je na gostovanju premagal Maribor, zadnjo vrščena Drava pa je v Ljubljani šokirala Olimpijo. Izpostaviti velja še visoko zmago Celja, ki je 4-0 ugnal Brinje Grosuplje. Domžalčani imajo na lestvici prve mladinske lige zdaj 8 točk prednosti pred Triglavom, sledijo Koper, Olimpija, Maribor in Ilirija. Drava kljub zmagi proti Olimpiji še vedno precej zaostaja za konkurenco. Pri mladincih na vrhu lestvice strelcev še vedno kraljuje taj Mateja Panič. Prvi kadetski ligi so prvovrčene Brinje Grosuplje izgubile na gostovanju v Celju. Spodrsnilo je tudi Iliriji, ki je z 2-1 izgubila proti Aluminiju. Pravo golijado smo spremljali v Radencih, kjer so Radomlje s 5-4 ugnale Muro. Derbi med Mariborom in Koprom se je končal z 2-2. Pri Brinju Grosupljem se je na vrhu lestvice približal Bravo, ki se je točkovno izenačil z Ilirijo, obe ekipi imata v primerjavi z vodilnim moštvom odigrano tekmo manj, tako da bo boj za kadetskega prvaka izjemno napet. Svojo računico imajo tudi Domžale, Krka in Maribor. Na dnu lestvice so Radomlje prehitele Triglav ter na zadnjem mestu pustile osamljeno Dravo. S hetrikom proti Radomljam je na lestvici strelcev prednost pred zasledovalci še povečal napadalec Mure Niko Kasalo. Na skupni lestvici so Domžalčani ohranili prednost pred zasledovalci, še najbližje sta Ilirija in Bravo. Brinje Grosuplje so padli na 5. mesto, na dnu je že nekaj časa odpisana Drava. Radomlje lovijo 12. uvrščeno Muro. Zdaj pa gremo na priljubljene minute v naši oddaji. Z nama in z nami je tudi že Jaka Kozmelj. Jaka, pozdravljen. Dobro večer. Nasmejan si danes. Pa še kako. Fantasy kotiček, komaj sem čakal, pa ti kar predajamo. Če sem prav slišal, je bil celo drugi v celotni konkurenci v tem krogu. Ja, v vsakem primeru zelo, zelo visoko, pa se bomo na to še malce vrnili kasneje. Sem ga posebej izpostavil.
V vsakem primeru pa velja izpostaviti ta teden v fantasyju tiste, ki so bili najbolj uspešni v tem minulem krogu in na vrhu je favorit tudi našega Mihe. Lamin Koli, 13 točk, 2 zadetka proti Celjanom. Mihael Briški kot branilec, izvajalec 11 metrov, ki in potem kot točke se štejemo tudi visoko na tele lestici. Jaka? Prosim? Briški je dobil asistenco za gol Dina Stančiča v... Ne. Za dve proti ene. Ni. Smo tudi mi ocenjevali, ali se je dotaknil ali ne. Mi smo ocenili, da se ni, pa mislim, da so sodniki kar prav ocenili, pa da na igro pa je vplivano. Ampak to je v tistem drugem kotičku. Pri nas Mihael Briški asistence tam ni dobil, je dobil pa zadetek, ker je jasno realiziral 11 metrov. Mihael Klepač, odločilni gol za zmago Mure, pa potem seveda Ognjen Modrinski, ki je stalnica na tej naši lestvici, če ga nimate v svoji fantasy ekipi, potem prav visoko na lestvicah verjetno niste. Kahim Peris pa prav tako že skozi celotno sezono kar pridno zbira točke, tudi tokrat med strelci. Zdaj, kar se tiče mojih fantasy napovedi, nekako sem zdaj ugotovil, da vse skupaj nekako napovem za en krok naprej. Torej, ne še za tega, ki prihaja, ampak kasneje. Nazadnje, ko sem napovedal Murine igralce, so zdaj dali nekaj točk, tako da morda malce z rezervo jemljite tele tri branilce, ki jih tokrat izpostavljamo. Tudi zato, ker imajo njihove ekipe kar ugodne razporede, kar lahko vidite na vaših zaslonih in pa zato, ker so jasno to bočni branilci. Vsi imajo vsaj v določenem delu tekme tudi napadalno vlogo in tu se seveda potem zbirajo točke. Martin Milec je dejal, da mu manjkajo asistence, morda pa jih zdaj doda in doda seveda tudi fantasy točke. Te točke bodo seveda pomagale tudi tistim, ki so najviše na naši lestvici Lige pod prečko, ki smo jo pripravili za tale drugi del sezone. QQ team Denisa je spet na vrhu, vseh pet vodilnih nekako nespremenjenih, s tem, da so se malce premešali. Jaka pod prečko jim še vedno pridno sledi. Burja pod prečko Mihe pa je naredila največji skok, mislim, da 26. mesto v prejšnjem krogu, dvig na 18. in tole. Za mano bodo tudi izbranci, zdaj Mihe za tale zadnji krok, še posebej njegov napad je bil res zelo, zelo učinkovit. Modrinski, Stančič, Koli, skratka, tule res ogromno točk, tudi pametna igra Maribora, ki ni prejel zadetka, mu je seveda prinesla uspeh. Miha, veš, kaj sem gotovil? Nehal si poslušati najo z Dejanom. Je, to sem že dve oddaje nazaj napovedal. Ja, da. Rezultati so vidni. Ne? Sem, da sem toliko minus točko mest naredil z menjavami nazaj v moj sistem, da se ne bom izkopal iz tega še nekaj časa. A veš, jaka, zakaj dvigujem kozarec? Ne vem, poliva. Obstajajo solze nesreče, solze sreče, glede na to, da se enkrat od nesreče že polivo, bi pričakoval, da se bo danes tudi, glede na to, da ima... Ja. Skoraj rekordno število točk. Jaz sem zdaj glede na tvoj krok mislil, da se boš ti, pa sem upal, da se ne boš naj to, kar ostane v domeni Mihe. Čestitam, Miha, odličen krok. Čestitam tudi Denisu, ki je spet na vrhu naše lige. In... Pa brez pilja do tolikšnje. Neko tako. Pa brez pilja. Je, to levo. Kje? Desno krilo. No. Pilje je odigral odlično tekmo, ampak še vedno ostajamo, Miha, pri nekako trditvi, da za fantasy ni morda najboljši. Je pa za nekatere druge vloge na igrišču, ki pa ne prinašajo toliko točk, če ga pa spet zabije, pa svaka ti čast, kot je rekla. Dost nepoštena tale igra, veš jaka? Ja, tako pa če. Točke za borbo. Točke za borbo, morda za razmišljek za naslednjo sezono, ko seveda pripravljamo tudi rahlo prenovo, ampak verjetno jih ne bo. Okay. Jaka, hvala lepa. Hvala. Pari. Naslednjega, 31. kroga, še? Brez tekem v nedeljo, petek, sobota, ponedeljek. Maribor Radomlje, začenjamo tudi studijskim delom, torej na Ljudskem vrtu, v soboto Domžale, Koper, Celje, Bravo, Olimpija, Tabor. Torej, Koperčani bodo spet čakali na razplet obračuna v Mariboru in pa potem na ponedeljek še Mura, Alumini in večerni termin rezerviran za podprečko ob 20. Zlatko? Maribor Radomlje. Že Martin je prej dejal, da je po derbih ekipa lahko morda malce izpraznjena. Je lahko ta tekma nevarnost za vijoličaste? Tu si pričakuje zmago. Ja, definitivno. Jaz sem gledal Olimpija Radomlje in vsi so govorili zaradi Robija in ukazali tisto, kar so morali tudi kazati odlično. Vendar 5-6 odličnih priložnosti za Radomlje. Bi lahko šla tekma tudi v drugo smer. To je pokazatelj, da
enostavno se je treba pripraviti maksimalno, pozabiti tekmo z Olimpijo, koliko se le da, ne? Kajti po derbijih, če zmagaš, jasno, si v enem momentu, ki si ga želiš biti, ampak vseeno, jaz bi jim tu dal kar tri klicaje. Imam prav, da ste... Verjamem v zmago Maribora, vendar tri klicaje. Imam prav, da ste kot športni direktor Maribora najbolj mobilizirali ekipo ravno na takšnih tekmah, recimo. Duple premije za male ekipe, duple, za te velike pa ni bilo potrebno. Timi, tabor zdaj je zmagal, vi počasi že nujno potrebujete točke v boju za to tretje, drugo mesto, če je prvo morda že malce preveč oddaljeno. Ja, definitivno je cilj zmaga in nujne tri točke. Se pa mogoče malo na fantasy navežem, pa mislim, da Aldair kar redno zabija proti svojim bivšim. Tak da. Dobar verjamem, namik. Da bo spet uspešen. Dober namik, verjamem, da je tudi Jaka slišal. Slišali so zagotovo in videli tudi naši gledalci novo oddajo pod prečko. Miha, bojim se, da sva šla znova kakšno sekundo predaleč, da je padel nov rekord. Hvala lepa, Zlatko Zahovič. Hvala lepa, hvala. Max Elšnik. Naša debata se bo še nadaljevala za kamerami, sicer pa naslednji ponedeljek znova pod prečko in že v petek nadaljevanje državnega prvenstva. Petek, sobota, ponedeljek in ponedeljek začer 20:00. Dobrodošli pa takrat ponovno v oddaji pod prečko. Lahko noč. Hvala.